Pozdravljeni v novi oddaji podcasta iz centra Ogol, kjer je nogomet veliko več kot le zmaga ali poraz. Ponovno na začetku vas povabim, predvsem, da nas sledite, delite. Še vedno je veliko ljudi, ki ne pozna našega podcasta. V glavnem, predvsem, da nas sledite, delite. S tem boste trenutno nam kot podcastu najbolj pomagali in verjamem, da bomo s tem še bolj podrobno lahko spoznavali tudi druge vsebine, ki jih pripravljamo za naprej. Danes smo se odpravili v Graz, smo na trening centru od Šturma, kjer je današnji naš gost Jon Gorenc Stanković. Verjamem, da bo zadeva zelo zanimiva, zelo polna. Jon je zelo hiter zapustil Slovenijo, sicer je otrok Domžal, odpotoval prvo v Nemčijo, v veliko Borussijo, se je potem prestavil na otok, kjer je igral tudi Premier Ligo. Vmes je zadeva ni bila čist najbolj tekoča, v pripravi oddaje smo se malce o tem pogovarjala. Verjetno bo ta del najbolj pomemben tudi, kaj potem pomeni za igralca po eni poškodbi, ki ni bila tako nedolžna. Danes pa je v Gradcu, v Šturmu, vemo, da Šturm Graz pred leti je bil en zelo velik klub, zelo konkurenčen v Ligi prvakov, tudi Darka Milaniča smo imeli v oddaji, ki je igral tukaj. Danes imamo ponovno Slovenca, ki nosi kapetanski trak v Avstriji in verjamem, da bomo obdelala veliko, veliko zanimivih stvari. Tako da gremo v oddajo. Evo, Jon, smo. Smo. Smo se nasmejali že malo pred oddajo. Hvala ti, da si si vzel čas. Vem, da je tempo zelo v zaključku prvenstva divji, predvsem verjetno tudi psihološko že utrujen malo. Kljub temu, da je pa treba prvo pač ti čestitati, ne, za eno veliko lovoriko, ki je Šturm verjetno čakal zdaj kar nekaj časa po tem, glede na to, da si poslušal napovednik moj tuta, ne, jaz sem rekel, Darko Milanič je tu ene parkrat dvignil pokal, ne. Tako da čestitam, kak je izgledalo to praznovanje, napetost, želja, pričakovanje. Zdaj ti si tu tretjo leto, tako da v bistvu se ekipa gradi za to tudi, ne? Ja, najprej hvala, da ste prišli, da sem lahko tukaj, ampak konc koncev, ja, ta lovorika je bila en naš velik cilj, odkar sem jaz prišel sem. Tudi en moj cilj sem že na začetku v prvem intervjuju sem rekel, da je moj cilj tukaj, da eno lovoriko osvojimo in ta cilj se smo zdaj dosegali vsi skupaj in je bilo nor občutek. Stadion v Klagenfurtu je bil razprodan, res vzdušje fenomenalno, pol pa tudi, kar se je zgodilo potem, pa še bolj v centru Graza bilo, ne vem, 25 tisoč, 20 tisoč, 30 tisoč ljudi in ko vidiš to, koliko enemu navijaču, koliko klub res pomeni, vidiš, zakaj res pol fuzbal igraš in za koga igraš. Mm. In res je to ena velika lovorika, ker le vemo, da v zadnjih, ne vem, 10-15 letih, kle Salzburg pobira vse, kar po tekočem traku in da se je zgodilo to zdaj, smo res zelo veseli. Mm. Pa tudi v prvenstvu vam zelo dobro kaže, ne? V bistvu ste samo tri točke za Salzburgom, kar se že dolg ni v Avstriji zgodil. Že dolg, ja. Odkar sem jaz tukaj, smo bili vedno 10 in več pik zadi, tako da letos 4 tekme do konca, 3 točke zadi, imamo še med sebojno tekmo z njimi. Mislim, da čez 2-3 tekme se bo še veliko odločali in smo veseli, da smo tako bliz, ampak zdaj, ko smo tako bliz, bi pa radi tudi šli stopničko višji. In bomo šli le iz tekme po tekmo, le smo tisti, mi, ki tisti, ki lovimo njih, ne, oni nas in mislim, da oni pod malo večjim pritiskom, kot mi, ampak mi bomo šli iz tekme po tekmo, pa bomo videli. Če bomo dobili šanso, jo bomo izkoristili. Mm. Zdaj, midva sem rekla, da bomo začela malo tukaj, ne, ampak da bomo nadaljevala pa potem od tistih tvojih začetkov. Ne. Zdaj, v nogometu verjetno ni težko bilo videti, ne, ker je oče zelo velik
navijač, ljubitelj nogometa, tudi trener, mislim, da se zelo s 15 bori za prvaka tudi, ne? Tako da dela še vedno v Domžalah kot trener. Kaj si ti njega že spremljal prej ali on kasneje, se potem ob tebi in bratu v bistvu aktiviral kot trener tudi, kako je to sploh izgledalo? To pa jaz z očetom nisem nikoli govoril. Jaz, v bistvu še sam ne vem, jaz sem ga parkrat gledal na tekmah, to je bilo to in potem sem šel tudi samo fuzbal. Ni, da bi bil zdaj, da bi on izvajal kakršenkoli pressing, ti moraš igrati fuzbal ali pa midva z bratom morava igrati. Ne, mi sva šla v to in jaz se v bistvu sploh ne predstavljam nič drugega kot fuzbal. In ne vem, zdaj 15 let nazaj je bil sam fuzbal in še zdaj je tako in si sploh ne predstavljam nič drugega. In nikoli nisem dvomil v to, da bi postal nogometaš, da bi postal profesionalc, ker sem vedno vedel nekako, da mi bo uspel. Ni bilo lahko, verjetno noben mu ni, ampak je tudi oče tist, ki mogoče mi je dal nek plus, nekaj malo več, da mi je mogoče lažje uspel. A to je ono, ko ni bil nikoli zadovoljen, ali kaj, ja. Da je to zadovoljen. Kolikor se jaz spomnim, mogoče bo on drugače rekel, ampak kolikor se jaz spomnim, nobena tekma ni bila dobra. Je bilo v redu, ampak vedno je bilo ampak to, ampak tist. Yeah. Ampak na koncu koncev mislim, da je to tudi dobrodošlo, da jaz vem, da sem se vedno sem hotel njega zadovoljiti in mislim, da je to tudi pa vsakmu posamezniku, da imaš nek cilj nekoga zadovoljiti, da je to pol še nekaj več. Da je oče zadovoljen. Ja. V glavnem ti si celo domžalsko nogometno šolo dal čez, ne? Tudi od s 15, ko si že ti tudi bil kot reprezentant, vse reprezentance si dal čez. Koliko si ti doživljal, v bistvu vi takrat ste bili, bom rekel, najmočnejša nogometna šola, serijsko ste bili prvaki, je to tebi tudi tako, rečemo, v notranjosti ostajalo, da želiš zmagovati in tudi takrat, ko si, ne vem, zgubil kako tekmo, da vse narediš za to, da boš naslednji člak zmagal? Ja, mislim, da sem takrat nekako ustvarjala tista zmagovalna miselnost, ki jo pač vsak potrebuje in res smo takrat, moja generacija, vem, da je zmagovala v 15 državni prvaki, kadeti, mladinci, praktično osvojili smo vse in vsako tekmo, ki smo zgubili, je bilo katastrofa. In smo res se ustvarila neka grupa igralcev, ki smo bili takrat najboljša ekipa v Sloveniji in je bilo res lepo igrati v tistem času z njimi in smo imeli tudi trenerje, ki so bili na tem nivoju, da so nam znali pomagati in, kako si rekel, sem šel praktično, ne vem, 8-9 let do mladincev sem bil skozi pri Domžalah in sem se veliko naučil tudi tam. Ja, ampak tudi organizirani ste bili že takrat zelo dober. V bistvu ste tako malo prehitevali ostale. Imeli ste tudi povrejene, koliko res vem, do podanske treninge, pa ja, še kaj zravne. Se spomnim, jaz sem v srednjo šolo hodil v Domžalah, klik za to, da sem zjutraj lahko šel na dopodanski trening in nas je bilo kar nekaj takih igralcev, ki nas je zjutraj treniral, šlo v šolo in pol popovdne spet na trening. In mislim, da je bil to tudi nek dodaten plus, ki so nam ga omogočili. Še mislim, da še zdaj, da imajo sodelovanje med srednjo šolo v Domžalah pa klubom in v res to mislim, da zelo pomaga tudi mladim igralcem. Pa tudi v bistvu tako ste imeli, eni prvih ste imeli kondicijskega zravna na treningih pa tako naprej. Ne? A ja. Tudi v tvojem obdobju že to bilo? To se je, ne vem, če se je začelo takrat, ampak možno, da je bilo tudi par let prej, ampak je bilo tist v razvoju, da je bil, smo imeli enkrat na teden ta kondicijski trening, koordinativski trening z Danilotom in so takrat upeljali te treninge tudi v mlajše selekcije. Ampak ti si tudi zelo hiter potem članom prestopil, ne? Ja, jaz sem pol 16-17 let sem bil. Ti v bistvu si ravno to, da si zadovoljil starost, da si lahko že igral tako je potem za člane. Tudi. Prvo leto sem igral v mladince, pol pa nisem več. Tako da, pa sem pa šel k članom v bistvu. Kot je bil trener Stevan Mojsilovič, ki me je tudi
nekako to zaupanje. In sem tudi potem, mislim, da je bilo pol naslednjo sezono, sem tudi začel igrati in sem zbral tiste nastope, ki sem jih imel v prvi slovenski ligi. Če ti kot mlad igralec si iskal kajega starejšega igralca kot zaveznika, da si se učil od njega tam v klubu noter? Pa si da bi probal enega določenega imel, nisem imel. Ne. Ker sem, ne vem, bil mlad in ni, ne vem, sem vse, na vse gledal nekak, da so oni le člani, jaz pa še se nisem počutil kot član. Sem bil le 17-16 let star in se nisem imel še tazga občutka in pol, ko me je Stevan postavil za kapetana s 17 leti, se mi je še nekak še večji pritisk na me dol, ampak so mi tudi drugi igralci pomagali in ni bilo lahko, ampak sem zelo hvaležen za to priložnost in da sem se tudi nekaj naučil z tega. Če pa so te povedali, zakaj si ti takrat postal kapetan? Ne, to je ni bilo ne zakaj, ne kako, ampak on, ti si kapetan, ne vem kako so se starejši odzvali na to verjetno. To je samo ena tek, po ena eno tekmo si prišel in ti si kapetan, okay. Jo, jaz sem treniral z njimi nekaj časa. Razumem, in, ja, in ne vem, je bila nova sezona, ne spomnim se, se začel novo sezono in ja, on, ti si kapetan in ja. So se zatresla kolena. Ja. Se pravim, da ne vem, kaj so si drugi mislili, starejši igralci, ki so si zaslužili, da bi bili kapetani. Ampak na koncu koncev je bil pritisk, ampak ne spet nek, da bi... Je garderoba dobra, ja, sprejela, ja, to tudi. V bistvu niso... Pač... Verjetno je bil kdo, oziroma kakšni, zakaj je to, ja, ampak so mi pomagali s tem in mislim, da ni bilo nobenega velikega problema. Reči mi, ti v tem obdobju, ko si bil tak mlajši igralec, ne, ok, imel tist, kar je klub za te poskrbel, ne, s temi, ne vem, dopodanskimi treningi, kondicijski, ne vem, vem, da takrat so že psihologi tudi prehajali v klub včas, ne, a si ti izven kluba tudi kaj že dodatno sam delo? Si kaj skrbel zase? Si kaj iskal stvari? Kar je bilo, da sva z očetom. Z očetom, ampak to ni bilo na nekakšni fizični moči, bolj na nogometni tehniki in te stvari. Ko ni bilo treningov, neč smo šli vedno na igrišče, vedno smo je on treninge sestavljal in mislim, da je to tudi mi pomagalo, da, ker pač le v treningu se lahko vse narediš, ampak ne moreš pa čisto vsega narediti. In on je vedel mogoče tist, kar mi manjka in na tem smo tudi pol delali. In, kje si imel največ težav? Ja, težko je reči, ampak na tehničnem delu, na vseh delih, vem, da sva veliko delala na igri z glavo, on je centriral, jaz sem noter bil in tako da, zdaj za vsak gol, ki ga dam z glavo, je zahvala, ker ne vem. Kličeš pol, bomo pa evo, rečeš, hvala. Evo, ker si ti centre daju. Pa reči, končno reče, evo, dobro sem igral. Ok, zdaj ti imaš dobro sezono, imaš v Domžalah, igraš si kapetan. Kdaj si ti izvedel, da se Borussia začela zanimati zate? To se je pa zgodilo takole. Je to bilo kaka reprezentančna tekma? Imeli to... smo prijateljsko tekmo z Udinezem. Igral sem, jaz se spomnim, drug polčas, pa še to je bilo 25 minut mogoče. In po tekmi se spomnim, pride nek agent do mene, reče, če bi šel jaz na probo v Borussia Dortmund. Sem bil jaz tako, odkje pa zdaj to, pa pa smo se pogovorili, smo se z očetom dobili na nekem sestanku z njim, da bi Borussia pač rada, da bi prišel k njim na probo takrat še. In smo se odločili, ja, in pol sem šel 14 dni. V klubu niso nič komplicirali? Ne, v klubu niso. Mislim, da je bilo celo, da je bilo to v januar, ko so bile priprave. Ja, sam, ampak vse, ne, vsaki tak pristop mora imeti klub. Mora ja, ampak ne, niso nič, in, niso komplicirali, nič. Tako da sem bil pol, se je zgodilo, da sem bil dvakrat celo na probi v Dortmundu. Sem od njimi delal priprave, 14 dni v Turčiji in po pripravah je trener rekel David Wagner, da bi si želel, da me podpišejo. Ampak ti si šel s prvo ekipo na priprave? Ne, z drugo. Aha, z drugo. Vedno sem bil v drugi ekipi od začetka. Ja, Borussia 2, ja. Ja. Tako da, ja, bil sem z njimi na pripravah. Trener si me je zelo želel, je rekel, da upa, da se bo to speljalo. Se pravi, to je bil januar in potem, mislim, da sem v aprilu
marcu, aprilu podpisal pogodbo za poletje, za naslednjo leto, potem da sem bil stalni član v Borussii, ampak še to sem bil na posoji, se pravi. Borussia, Domžale so me posodile Dortmundu. Ja, točno, da se dospolnim. Ja, da sem imel tri leta, pogodba je bila tri leta posoje, kar sem tudi prvič videl, ampak se je zgodil in... Pa to je bila želja Domžal tebe, da, da je posoja, ne veš, kako je do tega prišlo sploh. Mislim, da je Borussia, da me, bil sem le z njimi kratek čas in so le niso vedeli, a sem jaz ta prav za njih ali nisem ta prav za njih in so mislim, da s to posojo pokazali, da če se, bo, pa če se bom jaz izkazal, me bojo tudi potem odkupili naprej. Ja. Niso šli direkt all in, kakor bi se temu rekli, da jim je takoj kupili, in, ampak so bili še nekrak pazljivi. Pa kaj je to zdaj za tebe pomenilo? Ti si srednjo šolo si končal tu? Ne. Ne, ti si še imel eno leto, ne? Jaz sem imel še, še prav še cel četrti letnik pa maturo. Ja. Ja. Kako ste vi to doma? Ste sploh se pogovarjali v šoli? Kaj to pomeni? A ste se pogovarjali, kaj to pomeni za družino, ko greš ti v tujino? In kaj to pomeni za te, ker 14 dni nisi spal, ne? Ja, v bistvu pogovarjali se nismo ful veliko. Jaz sem vedel, kaj me čaka. Verjetno so tudi starši vedeli, kaj njih čaka. A je sploh nekaj diskusija, a greš ali ne? Ne. V bistvu to je bilo priložnost, je, ja. Gremo... Šola je bila, vedno je bila šola nekak fuzbal prvo mesto sta si delila in jaz sem sam vedel, da moram šolo narediti, ker kaj če se karkol zgodi, kjerkol na nogometu mi bo šola tista, ki mi bo pomagala, da bom lahko karjera še vedno naredil, verjetno ne z fuzbala, ampak kakršnokol drugo. In pol sem, so mi tudi v Domžalah v srednji šoli šli tok na roko, da sem lahko delal te izpite. Sem sicer prihajal domov, vedno, in naredil izpit in se pol naslednji dan vrnil. Še ni bilo zuma. Vrnil, ne, ni bilo še, ni bilo še online nič, ampak ja. Tako da sem prišel med vikendom domov, sem mogoče celo v soboto šel v šolo, pa potem nedeljo spet nazaj. Tako da sem naredil to četrti letnik, tudi maturo sem naredil in se je šola išla tako, kot sem si hotel. Je bilo težko, ker sem se pač mogel v Nemčiji sam učiti, tam vsega ni bilo, kako se rekel, zuma, ni bilo nobenih videokolov, video, nobenih, da bi se učil z kakšnim učiteljem, tako da sem se vse res sam in zdaj, če zdaj gledam nazaj, res bi si rekel, dobro si to... Si se potreplal malo, ja. Pravim, si rekel, dobro ja. Ampak ja, sem vesel, da sem to naredil in pol, ker sem tudi maturo opravil, je bilo nekako, je tudi šlo neko breme. Koliko ste se vi kot familija ali pa ti, koliko je tebe zanimalo, kam greš? Zdaj, ok, ti si bil gor na probi, ti veš, se pravi, kje je kemp, kje boš ti treniral, kaj pa ostalo, kar se tiče nastanitve, prehrane, glede na to, da bilo... si še najstnik, luda glava, po domač povedano, ne, kdo skrbi za tebe, kak je to rejeno? To je bilo super, je bilo organiziran. Jaz sem, ko sem bil tam, sem točen vedel, v kaj se podajam, v kaj grem, ker je bil tam zraven trening centra, je bil internat. In jaz sem bil tam v tistem internatu in tistem internatu je bilo vse. Je bil kukar hotel, vsak je imel svojo sobo, vsak je imel, je bil kuhar, je bil 24 ur na dan tam in tisti cimri oziroma tisti, ki so bili tam, so hodili v šolo normalno. Jaz sem treniral z drugo ekipo, smo imeli tudi že dopoldne treninge in vse. Tisti, ki so bili drugi tam, so bili še mlajši od mene, jaz sem bil najstarejši tam. Tako da so bili mlajši in so hodili zjutraj v šolo, potem popoldne so šli na trening. Jaz sem treniral z drugo ekipo, kako sem rekel, sem šel zjutraj na trening, popoldne spet na trening, vmes sem šel peš, dve minute sem bil v svoji sobi in to je bilo res, pač vzvice, kakšen klub je Borussia, da jaz sem imel vse do potankosti in res, sem vesel, da sem se odločil takrat za ta korak, čeprav ni bil lahek, verjetno bi kakšen rekel, ostan še v Sloveniji, še nisi toliko slovenske lige odiral kar kol, ampak jaz se ne bi odločil drugače. Dobar, sam, jaz še komentiram iz svojega vidika, bi rekel, Borussia vsem, kljub temu, da tekmuje vedno, ne, vedno tudi razvija igralca, vedno dela, da bo
naredila igralca, ki ga bo potem, ne vem, prodajala za velike denarje. Tako mislim, da je Dortmund, taka dobra mešanca tam. Ne? Mislim, da je Dortmund prvi v Nemčiji z razvojem igralcev. Ne vem, zdaj, če je še kakšen drug klub, ki bi proizvedel več mladih, talentiranih in dobrih igralcev. Ker, kakor se jaz spomnim, vsi tisti, ki smo bili takrat v internatu, zdaj igrajo najmanj drugo nemško ligo, kar je se vidi, da nekaj dobro delaš. Ja, pa, ja. Pa druga nemška liga je ja. Kvalitetna liga. Vsi vemo, kakšna je druga nemška liga. Ja. Ja. Zdaj, zanima me zaradi tega, ker ponovadi igralci, ko grejo v tujino prvič, ne, ali pa kadarkoli, da se gre, je vedno tako. Ne, ne vem, v roku enega tedna ponovadi, ko si ti stekel pogovore, se že tudi potem vse reši. Ne. Ja. Sploh te, ko so oni prestopni roki, zadnji ne, tri dni. In ponovadi igralci nimajo niti možnosti se pripraviti, v katero okolje grejo, kaj to pomeni. Kaj pa za tebe pomenilo? Ne vem, ti imaš 3 mesece, si imel časa, jezik, da malo si že verjetno vedel, tudi kaj te od trenažnega procesa čaka in tako naprej. Si ti kaj posebej pripravljal vse? Komentiram zaradi tega, kar rečemo, ko smo z Laro vprašni, kar se pogovarjala, ne, ko je isto šla pač Nemčija, je rekla, ja, jaz prvo sem šla v fitness, pa hvala Bogu, da sem šla prej, preden sem prišla v Nemčijo, ker drugače ne bi hodila 14 dni. Zdaj, da bi se prav posebej nekaj pripravljal, se nisem, ker kako smo prej govorili o Domžalah, je bilo že na nekem nivoju, da smo tudi že kot mlade selekcije imeli fitness, imeli te stvari in ni bil zdaj nek velik preskok, ko sem jaz tja prišel, da bi zdaj v Domžalah delali to, tam bi pa delali čist nekaj drugega. In ni bilo, z tega vidika ni bilo toliko težko. Jezik, sem imel v srednji šoli nemščino, sem se učil, ampak ko sem tja prišel, sem videl, da sem mislil, ja, sej v srednji šoli, sej znam jaz to, sem imel kolikor toliko vrede ocene. In sem prišel tja, sem, ja, ti pa nič ne znaš. Pa dobro, smo dobili pol tam tisti, ki nismo znali nemščine, smo dobili učitelja, učiteljico in smo se pol učili. Sem se pol tudi hiter navadil. Tako da je bilo z tega vidika je bilo v redu. Edino, kar mi je bilo takrat problem, je bil vozniški izpit, ki sem ga na zadnji dan prej sem šel v Dortmund, sem imel glavno vožnjo doma. Tako da je bil tist največje breme, ker če ne bom izpita naredil, kaj bom pol tam naredil. Taksi, ja. Pa letalo. Gor te je kaj posebej pol še presenetilo, ko si ti gor prišel? Glede na to, da si igral ti za drugo ekipo, se pravi, nisi igral te Bundeslige, ne? Ampak si igral ti v bistvu tam tretjo ligo. Ne? Presenetilo me je, koliko je močna tretja liga nemška. jaz sem si pričakoval manjši tempo, manj duela, manj znanja? Kaj si sploh pričakoval, ker to me zanima? Ne? Glede na to, da ne vem, bil sem navajen slovenskega nogometa, nisem pričakoval, sem pa tja prišel, so pa je bilo pa pač odrasel nogomet, ta prav nogomet, tist res druga, tretja nemška liga, ne vem, če se glih velik razlikujejo, ker so le klubi, jaz se spomnim, da kad smo igrali Dinamo Dresden, pa je bilo 25 tisoč ljudi na štadionu, pa je bila tretja nemška liga. Mi pa smo bili druga ekipa Borussia, pa smo imeli povprečje 19 let. Tako da, to je bila zelo velika razlika. Ampak kaj pa tekaško, pa to je bila razlika? Se pravi, ali so glavna razlika potem dueli v igri, noter, ali pa taktično razumevanje igre? Ja, predvsem to taktično razumevanje, dueli, ko dueli so seveda močnejši, ker tudi so igralci bili veliko močnejši, kot sem bil jaz prej navajen. Ampak na vse to se sprotno vadaš. Jaz sem imel srečo, da sem takrat šel dvakrat z njimi na priprave in da sem, nisem točno vedel, ampak sem že lahko slutil, kaj se bo zgodilo, kakšna bo liga in vse te stvari. Naprimer, še eno je zelo dobro, ker tudi isto smo, druga ekipa je enkrat na teden trenirala vedno s prvo ekipo in smo vedno igrali med sabo, naprimer tekmo v soboto, v torek smo vedno igrali prva ekipa, druga ekipa, mešano med sabo, tisti, ki niso igrali z prvo ekipo. Pa ja, ko niso igrali za vikend, vsi, so smo, potem jaz, te polno ali noter. Ja. In je bilo res neke izkušnje, neke stvari, ki
sem se tudi tam naučil treneri od Klopa do Tuhla, sem vse imel priložnost spoznati z njimi trenirati in sem vedel pač tam, kaj se to pomeni, on ta pravo profesionalizem, perfekcionizem skoraj. To mi je rečmo zanimivo, ne? To sem isto hotel ti reči malo kasneje, mogoče, ko, se, ko bi prišla na šturom, ampak če tako gledaš, ne, se tako se rekel, ne, se gleda, gor je bil Klop pa Tuchel, pa tudi zdaj v Avstriji v bistvu mladi, zelo razvojni trenerji. Ne? Ampak koliko je rečmo to razlika, da malo karikiram, ne? Če si ti v taktični postavitvi bil pri nas postavljen v neki formaciji, kaj je zdaj to bila razlika napram Tuchla pa Klopa, kot je, kaj ti je on skoraj na 10-20 cm zahteval neko postavitev, ali je bilo razporeditve bolj pomembne ali kar koli, ne? Ni zdaj on, da je točno ti možda en meter tukaj stati, en meter tam stati, ampak ja. Je, se spomnim, smo imeli velik video analiz, sploh ko sem pol, ko sem treniral s prvo ekipo vsak dan video analize, kako se kot vezni štoper obnašati, kako v take situaciji, kako če gre žoga čez tebe, kjer štoper gre prvi, kjer gre drugi, če gre visoka žoga na stran, da naprimer nikoli v duel z glavo ne sme bočni igralc ali pa te stvari. Tako da se je zelo, Tuchel je bil, moram reči, da zelo tak perfekcionist in tudi na treningu se spomnim, da se je enkrat kar dol poslal, ker si pač pa svaje, nismo dobro delali in ker ga nisi v pravo nogo zadev. In je rekel, gotov trening in smo mogli vsi dol, ker pač ni toleriral tega in je bil res hotel imeti vse pod kontrolo in je tak trener, ki si želi, da ima vse pod kontrolo. Ampak zakaj pa rečemo, če se vrnem na ono kondicijski del, ne? Zdaj nekaj imamo mi taktičen del, drugo je pa, zakaj, če ti praviš, da dosti podobno trenirajo, zakaj pri njih, rečemo, igravci več tečejo, ali pa zakaj ti več pretečeš, kot v slovenski ligi? Dobro vprašanje. Ne poznam čisto pravega odgovora na to, ampak... Ker zdaj, kolikor jaz razumem, ne, ja. Ni toliko velike razlike v načinu treniranja. Jaz do zdaj z vsemi, ko smo ne. Pač, ne, in tudi ko, z Zajcem, ko smo pogovarjali vse, ko si ja. Rekel, da si poslušal vdajo, ne, je v bistvu sam tempo na treningu v osnovi večji zaradi tega, ker so ja. Pač boljši, zato, ker so boljši so igravci. Zato ne, in, tudi, ne, zdaj, ja. Če tule dol jaz pogledam tale igrišča, ne, v Sloveniji, glavnih igrišč, ne vem, pa verjetno mi bo kdo zdaj zameril, je mogoče pet takih, ne? Verjetno imate vi isto tudi tu hibridna igrišča, ne? Predvidevam. Ja, mislim, da je. Ja, eden, ta je prvo je. No, ker zadnji čerčmo smo isto, ko smo delali s Krznarjem, z Damerjem, ne, odajo, rekel, koliko je reka mla v osnovi v prednosti na Hrvaškem, ko je prvo hibridno igrišče imela, ja. Manj poškod, hitrejša igra, vse se je pač rečmo stopnjeval, ne, in reka pol leta ni mogla zgubiti na Rojevici samo zaradi tega, ker je žoga drugače potuje. Ne? Ja. In zdaj sami ti pogoji, ne? Pa potem ja. V bistvu, se pravi, mi moramo v Sloveniji dvigniti pogoje za delo, ali kaj? Ja, ne, pač je, igravci, ne, imaš igravci, ki prahajajo z vse Evrope, z posod in so tole tisti igravci, ki so zbrani in je rek, kvaliteta je čist drugačna in tudi igrišča, vsak kakršnikoli pogoji vedno dajo še nek plus, neko dodatno vrednost treningu in vse to. In težko je zdaj reči, zakaj več nekdo teče kot drug, ampak ne vem, jaz sem v Nemčiji tudi sem prvič videl, je njihova mentaliteta, tista želja, da oni res, mogoče niso tehnično toliko dobri, ampak je res tista želja, da oni bojo to naredili, pa če bojo mogli z glavo čez zid, bojo šli z glavo čez zid in ni druge. Vedno je do konca. Ja, točno tako. Čekaj, kaj pa to, koliko je pa rečemo šok, jaz sem pač malo Borusijo že pred leti spremljal, tudi me je zanimal, ampak zdaj vidiš, oni ves čas dograjujejo, širijo stvari, ne vem, ko pogledaš na video fitness, kak imajo, ne, si misliš, ok, koliko si ti doživel, rečemo, vse to, ker verjetno pol tudi za samo rehabilitacijo in vse ostalo je malo drugače poskrbljeno, kot pa v Sloveniji, ne? Ja, seveda, mislim, da je razlika, če se poškoduješ, naprimer, v nekje, kakor klub, kakor je Dortmund ali pa nekje, naprimer, recimo zdaj Domžale, ja. Kjer sem bil jaz, imaš letam
tiste top doktorje, ki so na top nivoju, po moje, v državi in ti, ne bom rekel, hitrejš pomagajo, ampak le so delo bolj kvalitetno oziroma je vse skupaj drugače, pa tudi potem razna infrastruktura za rehabilitacijo je na drugem. Jaz mislim, že sam to ne vem, ko ti odigraš tekmo, ne? Ja, ja. Kak je za tebe poskrbljeno po tekmi, zato da si ti lahko, ne vem, dosti hiter, spet Maš v normalnem vse je od, ste imeli določeno, kaj morate narediti, glede savne, ledenih kopeli? Vedno smo imeli po tekmi, takoj po tekmi kolo, in ledine kopeli, mrzla voda. To je bilo vedno, ker na stadionu so čakali kolesa in je čakal bazen. Tudi če ste šli na gostovanje ali kaj? Odvisno, kam smo šli na gostovanje, okay. Ker nekje so bile res dolga gostovanja in se ni vse išlo, ampak načeloma jaz. Tudi če je bilo, mislim, da dolgo gostovanje, so vedno bila kolo dva, da so se igralci menjavali. Mrzla voda, kot vedno. In te stvari, no, hrana, ki imaš nutricionista tam, ki ti točen pove, kaj je... Niste picelni. Ne. ki ti točen pove, kaj lahko, kaj ne, zakaj ti to ješ, kaj ti bo to pomagalo. Ne, mislim, potek me niste picelni. Ne. To pri nas je zdaj klasika postala. Ne. Sam da se nekaj, sam da se nekaj poje, ne. Čim hitreje, ugljikove hidrate. Kaj ste pa jedli po tekmah? Se še spomniš? Ja, čist normalno, ne vem, riž, razne rižote, pašto, zrezke. Nač, zdaj je kaj posebenega, ampak se pravi, take stvari, ki so vedeli, da bojo tvoje telo. Pa se isto pazno, rečemo, da takoj po tekmi ta, se pravi, ta kao okno priložnosti, pol ure, da takoj... Ja, v garderobi je bilo takoj, smo imeli pripravljen za jest, prišel si iz tekme dol, si že jedel. Aha, da, v bistvu si že imel rižote, pa ja, to pripravljeno, že, je vse, že je bilo, pol je pa odvisen od samega igravca, ali šel pod tuš, oziroma ali je naredil najprej generacijo, pa je pol jedel, ali pa je jedel, takoj pa je pol naredil regeneracijo, tako je bilo pol čisto odvisen od samega posameznika, ampak zato je bilo res poskrbljen. Ok. Borussia se ti je posoja iztekla, ne? Vrnil si se od Domžale, če se karikiram zdaj. Ampak ti si bil v bistvu do konca te posoje si bil v Dortmundu, ne? Ja, sem imel 3 leta posoje, bil sem pa tam leto pa pol. Leto pa pol si ja, bil? Aha, leto pa pol. Narobe, leto pa pol sem bil tam in potem je šel trener, ki sem ga imel v drugi ekipi Dortmunda, je šel v Anglijo. In je bil že takoj kontakt, če bi jaz prišel tja, pa sem še pol leta sem še nekako odlašil to, pa nisem še hotel, pa je bilo še malo dilem, pa pol tega, pol pa so si hoteli vse bolj in bolj, da jaz pridem in potem sem se... Pa je Huddersfield imel cilj Premier Ligo takrat, ko si ne, tebe? Ne, oni so bili... V championshipu so bili, ja, ampak a je bil cilj, ali ne. Je bilo cilj pač, da se igra? Oni so bili v championshipu in so bili z spodan del tabele. In niso imeli cilja, da bi prišli v prvo ligo, mislim, da je bil njihov cilj primarno ostanek v ligi in se to tudi čutil v klubu in ni bilo nekakšno bene euforije ali pa kaj tazga, da bi karkol se, ni bilo tudi nobenega pritiska, da bi karkol mogel zdaj mi bili med prvimi 6, recimo, kaj se pol za ja, playoff ja. Igra. Če, ampak kakava Borussia je pa kar tako, ni bilo prepričevanja, da ostan pa... Je bilo. Pa glede je na bilo. To, da si že bil, ne vem, tudi se, prvo ekipo na treningih in tako. Jaz sem se takrat... Ker za prvo ekipo pa nimaš nastopa, ne? Za uradnega ne. Uradnega, sem pa igral, sem igral 4-5 prijateljskih tekem sem igral. Sem šel tudi na njihovo tisto, ko sem imel se pravi, turnejo po Aziji, sem bil z njimi. Tako da sem zelo velik, mislim, da eno leto sem preživel s prvo ekipo. In, ampak je bilo pa tisto, ko sem pa hotel, da bi igral. In takrat se nisem počutil, da bi jaz lahko v tisti ekipi, ki je bila takrat, ko so bili Hummels, Sokratis, sta igrala takrat mojo pozicijo. In pač jaz sem realist in sem vedel, da bo to, če ne bo se kdo poškodoval ali pa karkol, bo to nemogoče, da jaz pridem tukaj. Nisi računal, da jih bojo prodajali. Ja.
tako da se nisem počutil, da bom dobil priložnost. Sem se dobil s Zorcem, športnim direktorem Dortmunda, takrat me je prepričoval, oziroma je na nek način hotel, da ostanem v Dortmundu, da bom dobil priložnost pa to, ampak sem se pa na koncu odločil, da bom njih zapustil pa šel na otok. Kak je to drugačen svet? Je to še toliko bolj nogometno, ali so že Nemci bolj nogometni postali, kot so Angleži? Mislim, da je Anglija še en razred višji. Še en jo višji, ali kaj? Ja. V smislu vsega, kar se okrog dogaja, navijače? Vse, od medijev do navijačev, do ne vem, od vseh igralcev, strokovnega štava, vse, ne vem, nisem videl mesta, da bolj živi za fuzbal, kakor pa v Angliji, kar je noro res. Jaz sem bil v Huddersfieldu, eno majhno industrijsko mesto, ampak to je bil sam fuzbal, to ni bilo nič drugega. To je bil, od torka do nedele sem se govoril fuzbal. Ja, kdo prihaja pa, kdo je bil, ja. Pa kak je bil pa. Točno tako, ja. Ker štadion je, bomo rekli, za angleške razmere relativno, kaj, ni ne velik, ni ne mali. Ja, glih nek, koliko imam, 25 tisoč. Ja, 25 tisoč. Ampak je pa vsak vikend polno. Ja, vedno je bilo polno, ne glede na to, ali smo mi dobro igrali, slabo igrali, je bilo polno. Pa ni tistih, naprimer, Nemči so navijaške skupine za goli, kakor naprimer tukaj v Gracu, tam ni tega, ampak je pač cel stadion. Nekako navija in spodbuja nigle tistih, ne vem, recimo par tisoč ljudi, ki skače. To so Angleži to pred leti malo zregulirali, tak da upam, da se bo tudi dirigen, da ne bomo zažigali štadionov pa tako naprej. Ampak ok, zdaj vsem ti prideš gor, vi grete v Premier Ligo in Teb se zgodi tist, kar si rekel na eni strani, da si bil vesel zdaj, ne? Ali pa si zdaj vesel, ja. Takrat verjetno nisi bil najbolj. Ne? Ja, jaz sem prišel tja, koliko smo rekel, cilj ni bil prva liga, niti slučajno ne, ker je bil le klub z malo slabšimi pogoji v drugi angleški ligi, med slabšimi. Kak je pa center gor, no, da še to prej poveš, rečemo? Je to primerljivo? To, kar imaš tu zdaj v Gracu. Je primerljivo, mogoče to malo boljše, ampak za njihove tam razmere je pa bilo med slabšimi. Ja. Zdaj, sam toliko za intermeco, ko so nas tule sprejeli, ne, mi smo zdaj v tem centru, kjer se je trening centru, ne, pa smo zdaj tega vašega PR-ovca vprašali, ne, pa je rekel, da je samo za marketing pa za računovodstvo 25 ljudi tule zaposleni. Ne? Tako da približno vemo, koliko velik klub je tudi šturma za primerjavo. Ne? Verjetno je pa to v primerjavi z Borussijo pa s Huddersfieldom. Z Borussijo sploh pa s Huddersfieldom. Ne bom rekel, da je zdaj tukaj dan pa noč primerjava med šturmom pa Huddersfieldom, ampak še vedno je razlika. Je pa razlika. Ja. V glavnem in ti prideš gor in vi grete v pridem ni gor. Pritiska, ampak brez pritiska pridem vi imate željo zmagovati. Pridem gor, smo naredili sestank, je bilo Sky is the limit, je bil naš slogan. A je prav tako ste si napisali tudi tako? Je bilo v garderobi, je bilo nad celo garderobo Only Sky is the limit in pol sezona gre, mi med prvimi drugimi, celo sezono dobro igramo. Jaz sem okoli novembra, decembra, januarja, takrat, ko se največ tekam, nabral sem zbral največ nastopov. In pol, da je ponovat februarja, je reprezentančna akcija v 21 in se meni na treningu strgajo križne, stranske, meniskus. Ni. Vse šlo, ja. Je bilo tako, čuden je bilo, ker sem na treningu. Ja, sem čutil, da se je nekaj zgodilo, ampak sem pa odhodil dol z igrišča, sem še probal nekaj laufati. Mislim, da smo dva dni kasneje igrali tekmo s Hrvaško, sem rekel, se to bo mogoče pa še šlo. Pa sem šel naslednji dan pol še polna, v Zagreb na slikanje in ja, je bilo najhujša nočna mora. Koliko so ti rekli, da bo rehabilitacija, glede na vse skupaj? Ja, so rekli, da bom
me usrečil, če bom čez eno leto igral v futbol. Mm. In sem bil, ja. Ker križna je 6-7 mesece, ja. Če si zelo hiter, ampak glede ja. Na to, da ti nisi imel samo križno, ja. Ne, je to... Je bilo dobro, so me operirali v Angliji, v Londonu, sem imel zelo dobrega kirurga, Andy Williams, ki je tudi operiral Thierry Henry, John Terry, Theo Walcott, vse to je klub uredil. To je klub vse uredil in moram res reči, da so vse to poskrbeli res dobro in sem, mislil, sem imel nekoga, ki se je res spoznal na to poškodbo in točno vedel, kaj dela. Mi je tudi vse razložil, lej, je 80%, da boš ti spet futbol igral, je pa 20%, da pač ga ne boš več mogel igrati. In sem pač, te seveda strah rata. Če jaz vidim, ampak, da ti velikrat po 14 dni ne spiš. Ne? Ja. In sem bil pač, te, me je strah, ampak sem bil, me je bilo strah, ampak sem bil pozitiven, da lahko jaz grem čez to. Je bilo to dobro v klubu, niso naredili nobenega presinga, zdaj čez pol leta moraš biti nazaj. Mm-hmm. Ali pa je bilo le, trener me je poznal dober, vedel, če sem sposoben, da se nisem rabil jaz pol dokazovati, kaj jaz lahko in kaj ne. In moram reči, da sem bil to pravom v klubu takrat, da se je to zgodilo. Zdaj, veš, kaj me zanima, kdaj si ti, veš, tako ne, ko, se, ko je neka taka situacija, se mi vedno preklopimo na ono, na fight ali pa na flight, ne, bomo borili se ali bomo pa spustili, ne, kdaj si se ti začel boriti? Koliko si rabo, da si rekel, to bom je šel čez? Ko sem še, se pravo, jaz sem čakal na operacijo, ne vem, 2-3 tedne sem čakal, ker se je mogel vse v koleno umiriti, da je oteklina šla stran in vse to in se spoh še nisem takrat dobro zavedal, kaj je to. Aha. Šele... Kljub temu, da so ti že razlagali, ja, ja, da bo ja, eno leto. Ja, se še nisem spoh zavedal dobro, kaj bo to, kaj bo. Sem jaz mislil, vse bom šel že čez to, sej, pa, pa se je zgodila operacija, pa je pa kolen tak, pa nisem mogel hodati, nisem, mogel, mišic, pa... nisem mogel doma na vecejat, mišice so šle po parih tednih sem mnogo komi videl in ja, je bilo težko, ampak moram reči, da sem imel dobre ljudi okoli sebe, ki so vedeli, kaj delajo z mano, od fizioterapeutov do vsega. Če, in... Kdo je bil prvi človek, s katerim si ti začel delati? Ker to, to me zanima, zaradi tega, ker je Velikonja je isto rekel, ne? On je isto pre 18-ih, 19-ih, križno strgo, ne? Prva stvar, ko je naredil, je šel do Mateja Tuška, ne? jaz sem tam začel delati, se pravi, dodelili so mi prav enega fizioterapeuta, ki je bil samo zame in samo tvoj? Samo moj. Okay. In je on, takrat, ko sem jaz v klub prihajal, prihajal on, takrat, ko sem jaz delal rehabilitacijo, bil on skozi mano in verjetno je delal še kakšne druge stvari, ampak takrat, ko sem bil jaz tam, se je on po svetu... Psihologa so ti dali, zato tudi, sprašujem. Tudi psihologa sem imel... ki mi je zelo pomagal sploh psihičnem smislu, ker mislim, da je psiha bolj pomembna, kot pa nekak fizika, ker mišice pa to ti že boš dobil nazaj, ampak ne vem, da boš šel pa še 100% v duel, naprimer, je pa v glavi. Pa si s psihologi že prej delal? Ne, tudi? Takrat sem imel prvič. Tudi v Borussiji nisem delal s psihologi? Ne, takrat sem imel prvič, takrat sem imel tudi psihologa in smo delali. A so ti, klub ti je predlagal ali si sam? Bil je nekak, ne vem, a so ga takrat, ko sem se jaz poškodoval, on je prepadal ali pa si je bil že v planu, da... Da ga so oni... že vedeli, za ja, kaj se gre. Ja. Zato je bilo sam treba pripraviti, da ja. Ti rekel, ok, zbom delal z njim. Ne? Na začetku sem bil vse, zakaj pa jaz rabim psihologa, zakaj bi jaz, ampak je le, mogoče, eni misli, da ne pomaga, ampak 1%, 2% ti se na konc 2% tam, 2% tam, pa bo na konc 20%, ki ti bo pomagal, da se vrneš nazaj v formo, ki si bil, ali pa še boljšo. Kako je pol celotna, kdo je vse, se pravi, fizio, psiholog, koliko si imel pa to, rečemo, v nekem tedenskem ciklusu, koliko si delal, rečemo, ok, fizio mi je jasno, si veš čas fizio z njim? Sem bil, ja, z njim smo delali, se pravi, z njimi sem bil, se pravi, na začetku itak nisem mogel biti na terenu, ampak je bilo, se pravi, v fitness, bazeni,
Potem razne te naprave, kjer je, ne vem, ko se reče, ki je tako kar treadmill, ampak je nekako, da delaš z, ne vem, 50% svoje teže in te stvari, da ne obremenjuješ vsega kolena, kot je bilo takrat na polno. In ja, sem imel dobro za to poskrbljen, potem psiholog je bilo 2-3 krat na teden vsaj. Smo se dobili, smo sedeli, smo se pogovarjali 2-3 ure. Sem dobil naloge sproti? Ja, naloge. Se mi niso zdele naloge, ampak verjetno jih je on kot postavljal kot naloge. Ampak ja, je predvsem bilo govora na tem, da ne smem misliti samo na to poškodbo, da moram pač misli usmeriti nekam drugam in probati to odmisliti, kakor se le da in na to misliti sam na treningu, ne pa pol, ko se trening konča in da treba ohraniti pozitivno miselnost in te stvari, da se le so lahko še hujše stvari v življenju, ki se ti lahko zgodijo in imam jaz to možnost, da se lahko potem vrnem nazaj in da ni to konc kariere za mene. So še bili drugi, ko so prihajali tu zraven noter? Si še imel koga posebej tak, da je zraven sodeloval zelo aktivno? Ne bom zdaj kakšnega pozabil, da... Dobro, Angleži nas mogoče zaenkrat ne bojo poslušali, čez kako je to, ampak to. Ne, največ sem delal s fizioterapeutom. Kaj zagotovo tu družina, ja, pa družina, to itak. Družina, prijatelji, to so bili seveda. Bil sem še takrat v tistem času sam v Angliji, brez partnerke, tako da je bilo še to še nekako še malo težje vse, ko si le sam. Vem, da sem zdaj s pomočnikom trenerjem, sem se vozil na treninge in ker sam nisem mogel, žena od trenerja je, od pomočnika trenerja je zame hodila v trgovino, ker sam nisem mogel in se je takrat tudi dobra ta vez med nama in tistim trenerjem razvila in smo v stiku še danes in sem res hvaležen, da ne njemu samo, ampak njegove celi družini. Da mi je takrat pomagala. Ker v Angliji si pa že sam živel, ne? Verjetno nisi bil v domu. Ne, v Angliji sem pa že stanovanje. Svoje stanovanje, in, tako. Ja. Ok, zdaj, ko štartaš po eni taki poškodbi, ne? Nazaj na igrišče, kaj je najbolj pomembno? Ali pa rečemo, kaj si zdaj, če ti gledaš za nazaj, tisti, ki je že nekaj bilo teh, ko so se srečali s težjimi poškodbami, zdaj, da sem jih pač imel možnost sprašovati, ne, kaj ti svetuješ, rečemo, če se bo nekomu zdaj zgodil slučajno, ker to je pa zažal tudi sestavni del športa, ja. Kaj ne prvo naredi? Ja, jaz, ko priješ nazaj, jaz mislim, da si najbolj, pač še vedno si moraš vzeti čas, še vedno moraš biti potrpežljiv, ker si pač bil le odsoten, ne vem, od pol leta do enega leta z igrišča. In ne smeš imeti nekih visokih pričakovanj, da zdaj boš pa že naslednji teden potem že igral tekmo ali pa kakršen kol. Ker želja je bila tudi pri meni, hočem igrati, ampak sem vedel, da če bom zdaj šel v ta riziko, da se lahko to spet ponovi. In moram reči, da od takrat naprej, kar sem bil poškodovan, nisem imel nobenih več problemov s tem kolenom. In sem imel tudi, kako sem rekel, srečo v klubu, da niso izvajali nekega pritiska na mene, da zdaj te pa rabimo naslednji vikend, da boš igral. Bi mogoče takrat v moje glavi, ja, to je pa dobro, ampak za dolgi rok pa definitivno ne bi bilo učinkovic. A zakaj si ti rekel, rečemo, da je te dober, da se ti je to zgodilo? Kaj si ti spremenil? Predvsem miselnost v glavi, ta potrpežljivost, da nekaj ne moreš dobiti takoj, ko si, oziroma nekaj ne moreš doseči takoj, nekaj ne moreš dobiti takoj, ko si zaželiš, oziroma da bi igral naslednji vikend ali pa karkoli. In neka potrpežljivost se je nekako zbudila v moji glavi in se je moje razmišljanje čisto obrnalo. Sem videl tudi mogoče nogomet čist iz druge strani, ker sem eno leto spremljal tekme z prvega mesta na stadionu in je bilo, sem videl, kaj nogomet sploh pomeni ljudem, ker na koncu igraš nogomet zaradi navijačev in ne zaradi
drugih, ne vem, kakšnih koli stvari. In oni so tisti, ki te bojo nosili ali pa te bojo dol dali. In tisti je nekako čist v moji glavi spremenili razmišljanje. In od takrat ne bom rekel, da sem drugačen ali pa karkoli, ampak se je nekaj zgodilo. Na uro gledam zaradi tega, da ko sodnika, veš, štoparca teče, ne, tako da smo v drugemu pol času že. Ja, da vemo približno, koliko mama še ne razpolago, predno se pogasnijo tu okrog, pa nas on vržejo. A si v tem letu, rečemo ti, potem namenil ta svoj čas tudi kakim drugim stvarima? Si se več začel ukvarjati, ne vem, s taktiko, ko se je mogoče prej predvsem gledal kot neko prisilo strani trenerja, pa si poskušal malo več razumeti določene zadeve, a si se začel, ne vem, z meditacijo ukvarjati, pa dihalnimi vajami, ali glede na to, da... Moram reči, da sem z meditacijo tudi poskušal. Pa je, ne vem, a je šlo ali ni šlo, ampak sem bil let tistem, prideš v nek svoj svet, v neko mirnost in mislim, da je tudi še zdaj, ko sem, ne vem, zdaj, ko je, ne vem, milijon različnih stvari, še zdaj se probam usedati, pa si vzeti pol ure, 20 minut in sem v tišini in... Ampak to si takrat začel? Ja, to sem takrat začel in zdaj še vedno vzdržuješ. Ja, ne bom rekel, da vsak teden, ampak vsakič, ko se počutam, da je zdaj 100 milijonov stvari gre čez glavo, 100 milijonov različnih mnen, nekih govorov gre čez glavo in takrat si vzamem čas zase in naredim to. In, a ti je to psiholog svetoval ali si to je rekel, sam prehajal? Ne, je a ti psiholog, je samo ono, ja, nekje ti je podnastavo ti je? Koga sem rekel, da je naloge dajo, jaz nisem vedel, da so bile naloge, ampak ja, je nekako on me upelil na to, ni pa, da bi zdaj on rekel, ja, to pa to moraš delati. Je rekel, probi, če ti bo v redu, ti bo v redu, če ti ne bo, ti ne bo. Ne bom rekel, vse, kako sem rekel, ne bom rekel, da delam zdaj to skos. Ja, redno, ampak probam, da le takrat, ko je na valu vsega, da se le umirim in da probam nekako odmisliti vse. Si v času, ko si se vračal, pol tudi kaj z avtogenim treningom, pa s čim tem se ukvarjal? Vizualizacijami? Predvsem, ja, vizualizacije smo imeli že tako ogromno tam. A ste imeli ja. To? Se pravi, tega avtogenega treninga ste ja. Imeli dosta, kaj? V Angliji sem pač prvič videl, pač, da je na tak malo višji nivo vsega bilo, da je bilo res dost teh stvari z vizualizacijo in... Kako je pa zgledal pa en tak trening, rečemo? Ali pa en del? To ste verjetno pred treningom delali? Ja, ne? Pred treningom ali pa po treningu je imel kakšen koli. Zaprli oči ja. In potem vas je vodil, kaj? Je, ne vem, s trenerjem si imel, pa si imel najprej video analizo in potem je rekel, da si pa probi zapri oči, si probi predstavljati, kako zdaj ti greš čez to situacijo, kaj bi ti naredil, ali vidiš kakšno drugačno idejo, kakor sem ti jo jaz, naprimer, rekel, ni bilo nikoli tako trener, zdaj pa jaz vse vem, pa ti bom, ampak vedno je bilo nekak na komunikaciji en z drugim. Zbrali sodelovanje, ja. Pa iskanje rešitev, ja. Da ti čutiš ja. Tudi svoj delež, ja, ker pač da nisi tudi, sam ja. Šraufen cigar, ja. Ampak da si on, ko drži šraufen ja, cigar. Točno. Malo ja. Šalje, no. Ampak, ker zanima mene, iz preprostih stvari, tist, kar si ti rekel, ne, če meni da 2%, ne, jaz vem, da angleška reprezentanca kolesarska, ko je bila, ne, ne vem, 15 let nazaj, jaz se zdaj se upravičujem, ne spomnim se, kdo je bil selektor, trener, tiste, ampak te reprezentance je izjavil v smislu, če lahko vsak dan za 1% izboljšam, ne, potem dejmo ga izboljšati za 1%. In je šel v zelo malenkosti, ne vem, da je zahteval, da je gledal, da, ne vem, da je vse čisto, da gleda kak material, da kaka bo hrana. Kaj, se pravi, vsak in je tudi prepričal tekmovalce in iz tega, rečemo, potem je prišel, rečemo, Frum ven. Ne, in na nekih olimpijskih igrah v prednje Frum osvojil Tour de France, so, mislim, da v Londonu pobrali 57% zlatih kolaj. Ne. Tudi tistih v rondoju noter. Zato me zanima, ne, kje si ti začel razmišljati o teh procentih,
A je to bilo, je bila ta poškodba prelomna, prej, ali si že kaj prej razmišljal, ali zdaj je v bistvu, glede na to, kaj jaz skozi pravim, ne, tu 27 leta začnejo biti medena, ne, samo tule bo potrdil, da po 25. letu, ko se tale prefrontalni korteks zaključi svojo rast, se malo tudi umirimo, pa nismo več toliko neumni pa zaletavi, ne, in potem priješ, da se ti nekje tu vse začne zlagati in si bolj miren, bolj sfokusiran, bolj potrpežljiv, na drugi strani pa tudi bolj uspešna. Ne. Vse to so neke te izkušnje, ki jih dobivaš skozi vsa leta in ne vem, po eni strani sem imel srečo, da sem z vsemi tokimi trenerji delal in da se res z vse enega trenerja naučiš nekaj, koliko sem si rekel, po pa 1%, pa 1%, pa imaš prehrano 1%, pa regeneracija 1%, pa fitness 1%, pa ne vem, zdaj, razni individualni treningi, vizualizacija, video analize in vseh teh procenti, ki jih sestavljaš, na koncu pride en velik procent in ne bo ti ta 1% pomagal, ampak vse skupaj ti bo pa zelo veliko pomagalo. Pa kjeri so zdaj tvoje vsi procenti, ko jih imaš? Tak rečemo, da niso standardni, kar bi gledal ti enega igralca v Sloveniji, ki počne. A je to skrivnost slučajno? Je, ne. No, vi, zdaj pač ne vem, kaj oni delajo, ampak jaz vem, da imamo... Ne se, ok, rečemo, pa če gremo čez nek da, tvoj tak dan ali pa v tedno, rečemo, je. Kjere so tiste dejavnosti, ki jih boš ti zagotovo v nekem tednu opravo. Imamo, zdaj, verjetno se držiš zelo tega ritma. Ja, treningi so treningi. Imamo od ponedeljka oziroma od torka do konca tedna treninge in to so treningi za vse, kar je pač okay. Za vse obvezno. In pol imaš video analize s trenerjem. Zdaj bom jaz malo te bom probal ja. Razprlati, pa vprost, ko te prekinjam. Ne, ne? Ampak če gledamo mi dva tako, imaš ti, poskušaš imeti vsak dan dost podobno dnevo. Jaz to pomeni, kdaj se budiš, kdaj greš spati. Ja, jaz sem zelo tak, da imam nekakšne rituale, ko no, da se... in hočem. Pač rad imam, da je vse tako, kakor si želim in da je vsak dan, ja, vsak dan, vsak ponedeljek je isti, torek je isti. No, ja. To. In, daj ja. Se budiš. Budim se okrog osmih, vedno. Okrog osmih. Okrog osmih, osmih ja. Preden greš šest, imaš kakje svoje procedure? Ne, niti ne. Imamo mala psa in vedno zjutraj greva na sprehod in to je to. Potem grem direkt na trening, pojem tukaj zajtrk. Zajtrk imate tu, ne? Ja, pojem tukaj zajtrk, tako da sem nekje v devetih tukaj. Pojem zajtrk in potem imamo sestank in pred sestankom delam, grem v fitness oziroma fitness, razne te preventivne in te stvari vaje in po sestanku 10-15 minut, da se pripravam na trening. Okay. Ti si ob devetih tu. Ja. Zajtrk, praviš, greš, se pravi preventiva. Zajtrk, potem je, ja, preventiva je individualna. Ja. Ali ste že kot ekipa? Preventiva moja je individualna, ampak pol okay. pa še imamo še, se pravi, nam se trening začne 10.30 in takrat smo vsi v fitnessu začnemo. Okay. In takrat je aktivacija skupna. Ti zveš, rečemo, kdaj bo trening, ali sebino treninga, preden ste na igrišču, ali zvete to na igrišču? Če vprašam, zvem prej. Če aha, pa, okay. Ne da, rečemo, na tablo, danes bomo ne, ampak, to. Glede na to, že vsi vemo, kaj se bo, kakšna tema bo na treningu od posameznega dneva, oziroma tork. Ponavadi tork je prvi dan treninga, ker v nedeljo igramo zdaj tekme. Mm. In tork, se pravi, nedeljo igramo. Nedeljo imate nedeljo tekmo, ponedeljek je prost. Ne, v sredo je prvi dan v bistvu, ja, v sredo. Ja, ponedeljek regeneracija. Se pravi, nedeljo tekma, ponedeljek regeneracija, v tork je prost. Prosto in potem sredo se v bistvu začne teden. Ok. In sta ponovali dva treninga in so nekak prvi del treninga, da se nekako upiraš v trening in potem drug del treninga bolj intenziven. In potem še imamo a to še... to je vezan trening? Ali? Ja, in potem pa še imamo še... Neko si rekel dva treninga, zato me zanima. Dva treninga, v bistvu prvi del treninga, dva treninga, ampak prvi trening je nekak dva sklopa trening. Sta. Aha. Se pravi, prvi del je neke pas stvari ali pa kakršne koli, da se nekako upeleš, da se ne zgodi. Ja. Po tistem prostem dnevu pa igra na mehne prostore bolj intenzivna.
Potem imamo pa popovdne ponovat fitness, pa spet teren ali pa imamo neke tečema oziroma neke... Tako da v sredo si v bistvu cel dan tu? V sredo sem tu od 9 pa do 7. Do 7. Ja. Vmes je kosilo. Vmes sem 2 ure fraj. Imate tu prostore za počivanje? Ja. Na, za počivanje, ja, je nekak living room, neka dnevna soba, tako da, ampak da bi tako nekak, da bi kar kol bilo. Ni, da bi noge dvignil lahko nek pa zadremo za... Lahko, ampak da bi pa vsi to naredili pa težko. Aha, ni prostora. Ja, Kaj pa imate verjetno po kosilu tudi kaj video analiz v sredah, ali kaj? V sredah je ponovat analizo tekme, se pravi pol v drugem delu popovdne, pol pa fitness, pa sem rekel zunaj, ali delamo na kondicijskem delu, predvsem delamo pol. Mm. Ali tečemo, ali pa imamo neke poligone, da vzdržuje kondicijo. Nekje je žogo, nekje je tudi ja, v bistvu vles. Ja, pa čisto odvisno od tedna. Kako ampak... je pa fitness, delate velike kile, delate ne, male kile? Ne, bolj mehne, oziroma mehne. Pač... ne znam zdaj do maksimalne sposobnosti, ampak delamo nekak krožni trening. Obhodno, en je, ne vem, 20-25 vaj in ponovno delamo v parih, en delam in počiva in pol greš en krok v korol in pol greš na igrišče. Aha, tako imate. Ja. Aha, ok. Ko prehlaviš ti domov ob 7. zvečer, verjetno se še ne da več, kaj je veliko. Ja, tista, se pravi, ta sreda je res naporna, tako da prideš domov, pa se sam še uležeš. Pa spati, da hodiš spat? 11. tam, pol 11. A gledaš, koliko ur nabiraš spanja? Ja, gledam. Ti je pomembno to? Pomembno mi je, zato ker se, če premal spim, sam vem, da ne bom dober funkcioniral. In takrat, ko premal spim, jaz ne funkcioniram dobro in to vem zase, ne vem pač kako je od drugih, ampak iz svojih izkušenj vem, da če bom premal spal, ne bo dobro za me. Aha. Glede spanja me zanima tudi zaradi tega, ker dostikrat se dogaja, da igralci premalo spijo, je pa to v bistvu en najbolj pomembnih ja. Faz za regeneracijo. Ne? Res je, ja. Po moje je spanc največji, največ se regeneriraš od spanca. Lahko delaš ti kakršne koli regeneracije, mrzle vode, masaže, ampak mislim, da je spanc na sezanje tist, ki ti bo najbolj pomagal. In kakor sem rekel, če jaz zase vem, da če ne bom dubil tistega spanca notr 8-9 ur po noč, da naslednji dan ali pa naslednje 2 dni, da bo tist par procentov manjkal, ki vem, da jih lahko dosežem. Ja. Ko prehajate vi na klub, imate kako vprašalnik ali imate online, da ga že morate dnevno izpolnjevati? Ne, nimamo nič. Nimate ne, tega? Ne. A v Angliji, ali v Angliji Nemčiji, smo, je bilo? V Angliji smo, v Angliji in v Nemčiji smo pa imeli. Tukaj pa se spomnim na začetku je bilo nekaj, pa je pa trener to skenslo, pa ni. Pa se noben ne pretežuje. Ja. Ena obveznost manj. Ja. Kaj pa, če imaš en trening na dan, je za te pol drugačna rutina? Ja, v bistvu ti v devetih si še vedno tu, ne? Ja, zjutraj je ista, ja, ampak načeloma isto, ja. Edino je, da pridem, ne vem, dveh, med drugo pa tretjo, da sem konc in da sem pol v bistvu popovdne doma oziroma karkoli. To je edina razlika. Pa imaš potem ti še individualno kake stvari, ko jih delaš? Imaš koga? Zdaj spet sprašuje, ne? Zato, kaj eni se ukvarjajo z videoanalitiki, drugi s kondicijskimi, tretji, imaš kaj tajega? Ne, zato, ker mislim, da imamo že v klubu toliko stvari in pol še med sezono, da če ja, pol pred sezono. Uh-huh. Ampak pol med sezono se mi pa zdi, da je že toliko veliko vsega, sploh če imaš te... sobota, sreda, sobota, razne tekme, je težko pol že kaj in potem se mi zdi, da se sam preveč ukvarjaš z nekimi in je čist preveč stvari za, tudi za psiho. Mm. Dan pred tekmo ti je pomembno? Se ti kaj spreminja dan pred tekmo? Glede hrane, glede... hrane, moram reči, da moja partnerka je osebna trenerka, nutricionistka in... tam nimaš pol prava glasenja. Ja, in je... moram reči, da mi ona zelo veliko pomaga pri tem in...
Tako da, malo se šali. Ja, ne, sej, ja. Je res. In, vse potem na grame. Ja, na, to glih ne, ampak... Ja, ja. Ne, me, pač imeli smo isto eno oddajo, kjer so je kolegica Jana delala raziskavo pri enemu našemu prvoligaškem klubu, ne, ja. Koliko igravci jejo. In je bilo ugotovljeno, da na količino kalorij, ki bi jih morali zaužiti, ni noben bliz prisor. Ne. Ja. Ja, ne. In da je glavni problem v bistvu zdaj, nimaš dovolj hrane, nimaš dovolj spanja, kar pomeni, da se riziko za ali slabe igre ali pa poškodbe pač dviguje. Ne, zato. To je, kot smo prej rekli, smo 1% plus, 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 imaš pa tudi, gre pa ja, tudi v minus. Minus, ja. Minus ja, ja. In ne vem, če ti en dan ne boš dobro spal ali pa če en dan ne boš dobro jedel, se ne bo poznal, ampak če se pa to ponavlja z dneva v dan, je pa pol se dogajajo poškodbe, slaba igra, karkoli, pač negativnega in ja. To pomeni, da, ampak zanima me, če dan prej kaj drugač lovdaš hrano, imaš kaj drugač? Če... Ne, niti ne, zato pač probam čez cel teden poskrbeti za to, da ne pol zadnje dva dni, da nekako pol naduknadam tist, kar je se čez cel, den, čez cel teden dogajal. Tako da ni nekaj, edina kar je razlika, da ponovat dan pred tekmo treniramo popovdne. To je edina razlika. Trenirate v času tekme ali... ja. Niti recimo, ne, ne? Ker če imate verjetno ob 8 zvečer tekmo, pol ne treniramo ponovat ob 2, tako da tekme so, ali so tekme ob pol 3 ali po 5, tako da če pa je kakšna kol Evropa je pa ob 8. Tako da edino to je razlika. Kaj pa, kaj ti je pa rutina za tekmo? Pa ne reč levo štucno prvo gardam. Naprimer, na tekmi grem vedno, naredim par teh korakov nazaj, se obrnem za šprintom in pogledam gor v nebo in si pač izdelim. Zaželim pač dober in ne sem men, tudi celi ekipi in to je nekako moj, to je pač direkt na tekmi, ko se že začne. Se pravi, sam še zadnjih zapiska in se pol v bistvu že začne. Prej pa, kakor vsak dan, od zjutri do popovdne, probam se držati nekak stalnega ritma, pred tekmo ponovat spim, tako da, ne vem, 45 minut, pol ure spim. Potem pa na tekmi, pred tekmo poslušam glasbo. Si raje sam, nisi v diskusiji? Ne, sem raje se, ja, bolj držim zase svojo glavo. Pa probam včasih, ne glih pred vsako tekmo, ampak probam si predstaviti situacije, ki vem, da se bojo zgodili na tekme in kaj moram v teh situacijah narediti. Ampak ne bom rekel, da zdaj to čist pred vsako tekmo, ampak... Seba je, vizualizacija ti je zdaj ostala, v bistvu ta avtogeni trening ti je ostalo noter. Se ti zdaj dosti pomaga zadeva? Jaz mislim, da pomaga, zato ker se ti v bistvu, ko se ti vizualiziraš nekaj, se že vidiš v neki določeni situaciji in situaciji, ki se na tekmi zgodi, je milijon različnih in mogoče ne bo to tista, ki si jo ti vizualiziral, ampak ti lahko spet tisti 1% pomaga, da boš se na tekmi prav odločil ali pa da boš nekaj prav naredil. Ne, meni je zelo zanimivo, ne, da koliko te motorični programi, ki se ustvarjajo v bistvu v možganih noter, ne, koliko se lahko ustvarjajo tudi samo skozi vizualizacijo. To so pač prav raziskave delali, pa bomo probali mogoče enkrat eno oddajo narediti na to temo, da ne bomo zdaj tule, da ti jaz ne utrujam preveč, ne, ampak načeloma je približno tako, da če bi treniral samo v glavi šut, pa bi isto zadevo treniral na igrišču, ko govorimo o natančnosti, se zelo približa, se pravi, rezultat je na koncu skoraj tako, kot da bi v realnosti treniral. Ne? Ja sem prav povedal. Sem prav povedal. Doktor Samo Masleš, ja se... Res. Tako da, zaradi tega so te vizualizacije, ker v bistvu ti ne obremenjuješ tok muskulature, živčev je pa še vedno mora delati, ne? In v bistvu se te povezave živčne
kar se tiče potem samih programov, se ustvarjajo in ko so raziskave delali, je, zaradi tega so pomembne. Ne. In pri nas jaz ugotavljam, da se tega zelo malo poslužujemo, ne, pa še marsi česa drugega, je pa normalno, ne, če ti delaš videoanalizo, pa potem delaš še vizualizacijo na osnovi tega, normalno boš ti potem pridobil desetinko na terenu, kar pa ti tek veš, ne, to ti je pa pol metra, metra si pa pred njim. Včasih je na igrišču boš, da si v glavi hiter, koliko pa da si dejansko hiter. Ja. In to ti včasih, tista odločitev ti včasih več naredi, kakor pa, ne vem, 10 metrov šprinta. Ko se ti v, ne vem, v stotinki odločaš, kaj boš naredil, bo ti šprint prepozen včasih. Mm. Zdaj, glede na to, da igraš to centralno vlogo, se pravi, ti imaš ponavadi 4 igralce za sabo, ne, pa ostali so pred tabo, pa nekje levo desno, pomeni, da moraš imeti teh 360 stopinj okrog sebe pregled nad igro. Bi te tako vprašal, kjer od teh defenzivnih, ker ti si bolj defenzivni, čeprav imaš gol vse posod, ne, tudi v reprezentanci si že zabil, ne, ampak če gledamo, kdo ti je od teh igralcev, rečemo, da te je fasciniral, ko si gledal te vezne igralce ali pa ko si igral proti njem direkt, da si rekel, ok, tole bi bilo pa dober, da bi jaz to delal? Jaz se zdaj spomnim, pač, ko sem bil v Dortmundu, edini igralc, ki mi je, ni bil zdaj glih zadnji vezni, ampak je bil Ilkay Gundogan. Je bil igralc, ki sem jaz prišel tja, pa sem mislil, a to obstaja. On je vedel vse, kaj se dogaja okoli njega, vse. On je videl že 3-4 poteze v naprej, kaj se bo zgodil in on je bil igralc, ki sem bil res tako, wow, to je pa uno, na tem nivoju, pa tudi jaz hočem enkrat biti in sem videl, da kaj se vse da v bistvu z žogo, brez žoge narediti in je on me res fasciniral in od tistega trenutka naprej mi je on neki igralc, ki ima neki več in ga vedno rad znova gledam in on mi je nekak, ne bom rekel idol, ampak nekak bil prvi, ki sem ga takrat. Te je fasciniral. Ja. Kaj te je najbolj, ok, tebe, ko te rečeš, ne, jaz mogoče te razumem, ampak kaj je tok velika razlika? Je on trener na igrišču? Pa, v bistvu je. On je, ne vem, on na tekmi ne slišeš trenerja, ne, je, ne vem, tisoče navijačev, ti trener ne bo slišal, ko se bo on tam drl iz linije in on bo dal tist takt igri, on bo tist, ki bo igralcem povedal. Že z njegovo, igro se vidi, kako on razporeja igralce okoli sebe in včasih narab sploh nič reči, ampak s tisto potezo, ki je naredi, se že v igri vidi, kaj se bo naprej zgodilo, ali bo šla žoga naprej, ali se bo igral ustavila ali bo šlo nekako nek hiter proti napad ali pa te stvari. Ti rad govoriš na terenu, rad razporejaš igralce okrog sebe. Ja, ampak zdaj, ko sem bil še štoper, ja. Sem govoril veliko lažje, bom rekel. Zdaj, ko sem pa vezni, je pa včasih, ko mi pride še do sape, pa da boš pol še nekaj povedal zraven, je zelo težko, ampak ponavad probam vse okoli sebe, vsaj okoli sebe, da vejo, kaj se dogaja. Pa kje rajši igraš ti? V zadnji liniji ali vezni liniji? Zdaj v vezni liniji. Zdaj v vezni liniji. Pač prej, ko sem igral v zadnji liniji, mi je bilo v zadnji, ampak zdaj, ko sem se pa nekak navadil na tisto to vezno linijo, pa spoh tukaj v Šturmu, ko igramo v Karo, mi je nekak ta pozicija res ustreza. Se mi zdi, da tudi v bodoče, ko se bo iskal, rečemo, igralce za nek nivo, ne, bo po moje, vsaj kakor jaz gledam, pa kar se pogovarjamo, ne, bo ravno to ključno, ne, kako bo igralec na terenu razumel ideje ali pa prepoznal tudi, da je včasih treba kaj spremeniti, ker pač trener ne more vsega sploh, ne vem, ko gledam to sliko za tabo tule, ne, verjetno se takrat na taki tekmi nič ne sliš, ne. To je z finala, ja. Ne, tako da, v bistvu, ko... Ne, na igrišču moraš imeti take igralce, ki razumejo igro, ki vejo, kaj v določeni situaciji narediti, ko gre dobro,
še pa sploh, ker ne gre dobro. In takrat morajo tisti igralci, ki so lideri na igrišču, morajo pokazati, da razumejo igro in da pač neke stvari mogoče spremeniti, ker niso dobre. In takrat se pol tudi pokaže, kakšna, če je ekipa, ta res ekipa. Ja, ker meni je zanimivo, ne, ker, pač, ko si rekel zdaj Gundogana, ne, rekel je Timi Maksevičnik, je rekel za Hendersona, ne, da ga je tak impresioniral. Ne. Zdaj, če gledamo oba igravca, nista neki ekstra hitra, neki ne vem, ne, ampak oba sta pa ves čas razporejata, polnita tam, kjer je neki prazno, ne, in v bistvu pripravljata, zato mi je zanimivo, ne, vedno, kaj se bo zgodil naslednja situacija, Ne. In zato sem res rekel tudi, ne, tudi zelo s Krznarjem, ko smo imeli, ne, isto rekel, za Ademija v Dinamo je rekel, jaz nisem rabil nič, jaz sem ga pogledal, pa smo vedli. Ja. Ne, pač, ker zdaj ti si tudi 3 leta, si zdaj tu v Šturmu, ne, ekipo si rekel, da ko si prihajal, da ste pač šli v to, da se gradi, da se vrne ekipa na, ali pa ne vem, klub na nivo tam, ko je bil Liga prvaka, verjetno, je tudi neka želja. Zdaj pa, a si ti zelo hiter si dobil tudi, ne vem, signal, da se od tebe tudi pričakuje, da imaš to vlogo na terenu gor? Ja, zelo hiter sem, že takoj, ko sem prišel, sem imel pogovor s športnim direktorjem, so hotel, da sem tista vodja na igrišču in da sem trenerjeva nekak desna roka na igrišču. In to so nekak zahtevali od mene in to sem tudi jaz pol nekak naredil oziroma nekak sem probaval narediti in mislim, da mi dobro uspeva in trener mi zelo zaupa in zdaj mi pravijo, da sem trenerjeva res desna roka in to tudi meni veliko pomeni in da mi klub zaupa, da mi trener zaupa in to je nekaj, kar v nogometu je več, kakor pa, kakor, mogoče si mislijo, da se ti na igrišču si, pa če ti kdo zaupa, kdo ne, ti boš vse en igral svojo igro, ampak ni tako, ko ti neko zaupanje sprejemaš od nekoga drugega, si ti še nekem boljšem nivoju in to tudi jaz tukaj uživam. Pa imaš pa isto verjetno suport od igravcev, ne, ko jih zelo nisi omenil, ne, ja, da sprejemajo to tvojo. Seveda, če nimaš ti igravcev, ki bojo tebe sprejemali oziroma bojo to sprejemali, pol je brez veze. Mora biti ekipa tista prava ekipa in pol na teh stvarek se pokaže, ali si ti pripravljen za nekaj več, za nek pokal, za neko lovoriko ali pa pač pogoriš. En pokal imamo, ne? En pokal imamo. Zdaj se iščete drugega. Dej, lahko rečeš, ko si prihajal v Avstrijo, v bistvu, zakaj si se odločil za Avstrijo? Kaj se je zgodil? Vi ste, v bistvu, to ste še prej hotel vprašati, pa pol gremo na to vprašanje. Se pravi, ti se vračaš v Premier Ligo, igraš Premier Ligo, izpadate iz Premier Lige, ne? A je bilo tam kaj pritiska na ekipo, na igravce in tako? Prvo leto, se pravi, smo ostali v Premier Ligi, ampak tisto leto jaz nisem igral tudi na tekme. Potem sem se vrnil, sem prvo tekmo igral in sem zabil gol in sem mislil, da se mi je zdaj vse povrnil, kar sem pač trdega dela vložil, ampak ni bilo pač z golom. Sem zabil gol, sem ponosen na to, ampak nisem nič dosegel s tem. In pol se je zamenjali 2-3 trenerji in je bilo težko v klubu, mislim, da nismo zmagali 15 tekem in je bilo res v klubu, je bila težka situacija, koliko sem rekel, so trenerje menjali tako na hitar in se niso mogli ne ustaliti, ne da bi svojega nekega sistema probali urinti v ekipo, tako da je bilo res težko. Pa sem imel srečo, da je prišel nek trener, ki je pač mene videl na tem zadnjem veznem in sem igral 13-14, ne vem, nekaj tekam v Premier Ligi in takrat smo pol tudi isto na koncu sezono izpadali, ker nismo imeli niti malo šans, da bi ostali v Ligi. In pol se je začela nova sezona v Championshipu in spet nov trener prišel in nisem igral to, kar bi si sam želel, kakor sem vedel, da si zaslužim takrat sam in nobenemu klubu ni bilo jasno, zakaj jaz ne igram, samo trener meni nikoli dal v postavo in na koncu leta sem se odločil, da
to, da spremeniš, da ne bo šlo več tako. Ja, da, oni so sicer hoteli, da podaljšam še 2 leti pogodbo, ampak sem rekel, da če se bo tako nadaljevalo, nima smisla, ne za me, ne za vas, nima smisla, da jaz tukaj sedim na klopi in da čakam na svojo priložnost, ki je bila tako. 5 tekem nisem igral, pa sem eno tekmo igral, pa je bilo ful dober, pa sem naslednjo tekmo igral, pa je bilo dober, pa spet 5-6 tekem nisem igral. Tako da nekako mi to ni bilo všeč, njihovo ravnanje, in zato sem se pol odločil, da sem šel v Šturm. Ampak to bi te samo vprašal, a je bilo kak pritiska v tej sezoni na igralce, ko ste toliko zgubivali? Glede na to, da Huddersfield ni nekako in zdaj ni Liverpool, velik klub, ne vem kakšen klub, ja. Zdaj da bi rekel, da bi bil ne vem kakšen ogromen pritisk. Pardon, Arsenal. pritisk zdaj ni bil ne vem kakšen, da bi... Prvo leto, ko smo ostali v ligi, je bilo to isto, kot da bi zmagali Premier Ligo. In glede na to, da je bilo že tako rajanje na to, pol pritiska ni bilo nekaj velizga in že tako takrat nismo mislili, da bomo sploh prišli v Premier Ligo. Ko smo le pol play-offi zmagali enkrat po penalih, drugič po penalih na Wembleyu in... Nekdo je hotel, da igrate v Premier Ligo. Je bilo že namenjen, kako je bilo. Ampak kje si pol Šturm najdel? Ja, prek agenta si je rekel, da Šturm išče neko novo zgodbo. No vse, da, zato ne, 3 leta nazaj Šturm ni... Ne, glih to, jaz sem podpisal pogodbo, glih tako je bilo, koliko za Dortmund aprila, nekaj tazga, maj, april, in jaz gledam Šturm, oni so zgubili isto 10 tekem zapored, pa sem si mislil, joj, kaj sem zdaj jaz tukaj podpisal, pa... mi je bilo tako, mi je bilo malo težko, ampak sem vedel, pol sem se pogovarjal s športnim direktorjem, da so pripravljeni na čist novo zgodbo, so, mislim, da več kot 10 igralcev dal na stran in so pripravljali nove igralce, novega trenerja in se je pač vse začelo z nule. In to traja zdaj 3 leta in že prvo leto smo bili nekako nad pričakovanji. Smo z Rapidom osvojili 2. mesto skupaj in pol smo igrali z Muro za Ligo Evropo, smo igrali Ligo Evropo dokaj, tako je bila prva sezona, smo se še veliko mogli naučiti, se pravi zdaj 2. sezono je bila ta grupa, ki je bila vsi po 8 točk in smo na koncu mi bili tisti, ki smo izpadal malo nesrečno, ampak smo se... Ampak rastite. Ampak smo, se ja, da smo se vidi, da se raste. Se vidi iz sezone v sezono, da ekipa raste, da se sezone v sezono veliko naučimo in da gre sezone v sezono res korak po korak. Nismo tako, gre zdaj iz nule na ne vem kaj, ampak gre res počas se gradi in mi je zelo všeč ta zgodba. Kam bi ti uvrstil zdaj na svoje izkušnje, če bi Štur mogel igrati, ne vem, v Nemčiji ali pa v Angliji, kam bi ga postavil? Ne vem, težko je... Championship bi lahko igral. Ja, mislim, da bi lahko igral, ampak Championship je spet čist drugačno, kakor, čist drugačna liga, čist drugačne ekipe in čist drugačna, naprimer, taktika, kakor mi igramo tukaj. Championshipu se igra veliko bolj na moč, veliko bolj individualnost igralcev, mi pa tukaj res uno, ekipno izvajamo visok pressing in tega jaz nisem videl v Angliji pač. Aha. Je, to me je tukaj čist presenetilo, da res je ta Salzburgova šola, kjer pač hočejo, res se nekako vsi po njih gledujejo in hočejo igrati nekako podoben fuzbal, kakor ga igrajo oni. Ti primerjaš parametre, glede na to, da ti si zdaj GPS in že verjetno, da rečem, da že ne spiš, ne skor. Ne? Skoraj. Ampak, ko primerjaš, rečemo, svoje rezultate, ne? Nemčija, Anglija, pa zdaj Avstrijska liga, govorimo, ko se igrajo tekme tukaj, koliko je to primerljivo? Dost primerljivo. Edino, kar je tukaj, naprimer zdaj tukaj več, kot je bilo v Angliji, je te acceleration, deceleration, se pravi pospeševanja pa ustavljanja. Tega je tukaj veliko več, zato ker tudi igramo tak fuzbal, ker je temelji na pressingu. In drugače drugo, ne vem, po
celotni kilometrini pa teh hitrih metrih se pa je vse nekje tam nize nekakih velikih razlik. Se pravi, koliko ti narediš high intensity pol na tekmi? V poprečju ali pa približno? Se pravi, nekje 2000. 2000? Ja. Ker ko je slovenska liga, ko prije na Jurija, je že dost, ne? Ja, ne, mi imamo, zato ker tudi, se pravim, točen tak fuzbol se tukaj igra, ker... Tu ne moš drugega igrati. Ne, ker se prav ta parameter zviša na tak nivo. V bistvu ti meniš, da, mal ti bom zdaj položil besede v ustanate, ne? Se pravi, ti meniš, če bi mi spremenili način igranja, bi imeli tudi parametre igralci boljše. Ja, na primer... Če bi vsi igrali visok bi... pressing, pa da se igra na mes 1-0, da se igra na 4-3. Ja, zihar da bi bilo, ampak, ko ne rečem, pač vsaka igra ima svoje prednosti, vsaka igra ima svoje slabosti. In mi vem, da imamo, kot na primer mi, kot ekipa, velike probleme, če nam bo zdaj nasprotnik zdaj držal žogo, pa da bo ful siguran na žogi, če jih mi ne bomo mogli pod pritisk staviti. In to nam bo potem naredil probleme. In, ampak probamo to nekako. Njihovo je pluse dati znižati čim bolj na minus in pol probati z našo igro njim usiliti. Če kako pa ti gledaš, ne, glede na to, ko sem ti že prej rekel, ne, Avstrijci so postavili tako nekaj valilnica mladih trenerjev, če so bili Nemci, ne vem, 10-15 let nazaj to, ne, se je zdaj zelo veliko teh avstrijskih trenerjev, ta Salzburgova šola, ja. Ne sam, da je igralce ven metala, ne, tudi v bistvu zelo veliko trenerjev. Kako pa ti gledaš na to? Vi imate tudi, koliko je vaš trener star, nisem pogledal, ampak. Ni veliko, okoli 40. Okrog 40, ja. Ni zelo mlad trener. In ja, mislim, ta Salzburgova šola je res nekaj, kar se vsi zgledujejo po njej. In odkar sem jaz tukaj 3 leta, sta dva trenera Salzburga šla v Anglijo, en je šel v Leeds, en je šel pa v Leipzig, mislim da. In dobro, ta... Ampak še tudi Salzburg, oni starejši, še tudi starejši igrajo, so, mislim, so zdaj trenerji po dobrih klubih. In ne vem, to je tista... Njihova šola, njihova imajo ekipo v drugi ligi in ponovadi so bili te trenerji že prej v tej drugi ligi in so šli s to drugo ekipo čez ta njihov proces, da vejo, kakšen fuzbal se igra in to potem... To je ta Lustenau, ne? Liefering. Liefering, ja. In potem jih ponovadi več ali manj dajo prvo ekipo in potem... seveda pripeljajo zigral talente iz vsega sveta in... je pol jim seveda ni, ne bom rekel težko, ampak ne lahko. Ampak, ja, ampak je treba vse te talente, vse en pol ja, je treba in, sinhronizirati, ja. Pripraviti, da razumejo igro ja. In tako naprej. Ne? Ampak je pač prav, oni ne bojo odstopali od svojega sistema, imajo ta sistem in ni zdaj nekih gor dol, zdaj bomo pa drugač igrali, ne, to bomo igrali. On pač ti si trener, ti boš igral tako igro in to je pol njihova šola. Zdaj, ko vem, da ti ni zadnja postaja tule verjetno v šturmo, ne? Čeprav si rekel, da še imaš 2 leti pogodbo. Ne? Koliko pa šturm v bistvu gleda za naprej, ne? Ker če bojo poskušali ponoviti isto zgodbo, ko so imeli takrat z Osimom, ne? Ko je bil kot trener, ko je Darko Milanič tudi igral tu, pa bojo oni poskušali predvsem zadrževati, se pravi, ekipo, ker se en, tudi vam se zdaj pokazal, ne? Verjetno ekipa se zelo malo menjuje, ne? Trener je en in ist, to mi je prav fascinantno, mi je, ko klubi menjajo 6 trenerjev v eni sezoni, pa ne ugotovijo, da je problem zato, ker se ekipa ne more navaditi režima treniranja, ne? In da bi bilo boljše, ne vem, z nekom počakati. Tudi rečemo, te zgodbe so meni tudi zanimive, ne? Ko trener ima 9-10 negativnih lah rezultatov, pa je en klik, pa ne vem, se dvigne. Kako pa ti gledaš na celotno zadevo? Ali imaš Šturm vsem tu neko idejo, da bo probal igrati nek nivo, pa prodajati igralce, ampak za tako kot Dinamo, bom rekel zdaj, ne, za neke velike denarje? Ne?
Jaz tako mislim, da, oziroma tako je, da če bojo zdaj ne vem kakšne ponudbe prišle za kakšnega koli igralca, da je res ono, da morajo sprejeti, bojo sprejeli, ampak vsi te glavni igralci imajo pogodbo dalj časa, se pravi dve ali več let. Tako da to pomeni, da bojo v klubu malo dalj časa, oziroma da če se ne bo zgodil nek mega prestop, potem ga ne bojo tega igralca prodali in to se vidi, na, da gradijo za naprej in filozofija je za, nastavljena za dalj časa in ne samo za zdaj, dve, tri leta, kakor se ne vem, zgodi dost pogosto. Imeli smo igralca, naprimer Rasmusa Højlunda, ki je zdaj v Atalanti, ki se je prodal iz tukaj za 15 milijonov in take ponudbe, kakor je Šturam, ne more zavrniti. Ja. In ker pač le zdaj ni toho klub, ki bi z ne vem kakšnim budžetom se ne more primerjati, naprimer Salzburgom ali pa kar koli in to je za njih pač denar. Sponzor ni, ne da toliko velik denarja. Ja. je to nek denar, ki ga pač klub more sprejeti. In, ampak, čeprav sam na drugi strani tudi Salzburg v bistvu vse na koncu proda igralca in ga proda tudi za dober denar. Ne? Ja, ampak potem imajo oni pač priložnost, da kupijo spet neko naprimer, kvaliteto. Ja. Šeško 16 let z Domžal in on ni edini. Jih je še 10-15 takih, ki so jih oni vzeli in jih pač nadgrajujejo tam v njihovi šoli in to je njihova prednost, ker pač tukaj se ne more zgoditi. Tukaj se napačen prestop se tukaj ne sme zgoditi. Tako ja. Da moreš res more vse do potankosti preračunati, vse premisliti, a bo ta igralec pasil v sistem igre, a bo karakterno pasil v ekipo, ali bo se prav vse te stvari in se morajo res dobro poglobiti v to, da pol ta igralec je res uspešen tukaj. Se tebi zdi, da zdaj rečemo, da so s tabo, ko je Šturm, ko si prihajal, da so že gledali na te stvari, ali so se pravi zdaj v zadnji sezoni dveh začeli razmišljati o tem? Ne, jaz mislim, da takrat, ko se je zgodil ta nek prelom, se pravi dve, tri leta nazaj, da so takrat začeli malo drugače razmišljati. Se tudi športni direktor je drug, kakor je bil pred 4 leti in razmišljajo malo bolj dolgoročno, kakor pa so mogoče prej razmišljali. Ej, zdaj, tu, ko si še ti, glede tega monitoringa, bi te še ne par stvari vprašal, ko sem te že rekel prej tudi za GPS-e, ne? Koliko ti, rečemo, še sploh reagiraš na ne vem, se pravi, z video analizami se verjetno srečuješ 3-4 na teden. Ne? Enkrat imate svojo analizo, pa imate analizo nasprotnika, pa imaš individualno analizo, pa imaš nasprotnika individualno, na katerega se boš lovil, pa pol še dobivate verjetno kakje druge podatke, zraven, koliko je tep to, rečemo, je to tep postalo normalno, glede na to, da pri nas v Sloveniji, tak sam veš, ne, si, je bila video analiza, ja, zdaj bomo pa gledali spet, ne, pa spet to. Ne, zdaj pa v nek, ko govorimo, nazaj je bilo to problem en dan za pol ure, ne, če je bilo več kot 20 minut, je že bilo problem. Ne, zdaj si pa ti tu izpostavljen, ne, nehno. Verjetno imate tudi kako skupino, pa dobivaš po... Pač mi imamo vsak dan minimalno pol ure video analize in sem se tega že zelo navadil. Jaz zdaj že... Sem tudi ne vprašam, koliko trenerjev imate vi tu? Se pravi, glavni trener pa še 4-5 recimo pomočnikov. 5 plus verjetno 2 analitika. Ja. Ja, in v bistvu z njimi vi delate analize. Ja, trener ima ponovat pač to glavno analizo tekme, karkoli, potem pa razne posamezne video analize imaš pa z analitikom oziroma z temi trenerji, ki so na razpolago. Se pravi, vsak dan vsaj pol ure? Ja, to definitivno. Koliko je pa to razdrobljeno, rečemo, v kakje detalje to grete, Pal? Ja, naprimer, po tekmi vedno analiziramo tekmo, našo tekmo, se pravi, gremo najprej na nas, oziroma najprej na njih, kakor čisto odvisno, verjetno najprej na njih in potem njih pač analiziramo njih, kaj so oni nam naredili, da so nam povzročili težave, kaj bi mi lahko boljš naredili, da se pač tudi nekaj naučiš iz te videoanalize, da vidiš, da
par stvari verjetno ni bilo dobrih, ker pač na vsake tekmi se zgodi nekaj, kar ni dober in se z tega pol probamo naučiti, kaj se naslednje tekmi boljš naredi. Pogledamo dobre stvari naše, pogledamo slabe stvari, dobesedno vse, od gol avta do avtov, do res čisto vse. Koliko imate pa pol rečmo razdrobljeno, to kar si zdaj rekel, ko se to gre na igrišče, ne, kolikrat vi trenirate vsi, pa koliko ste v skupinah pol? Ker rečmo, ne vem, jaz opažam, da zdaj rečmo v avto v Sloveniji ste zelo malo trenirane, ker je že problem, ker imaš ti, ne vem, enega ali pa dva pomočnika in potem se predvsem ukvarjamo z obramba napad, neke skupinske taktike, prekinitve so pa prosti streli, pa ne vem koti. Ne. Mi na primer pri prekinitvah delamo od se pravi začetka igre, ki je žoga na sredini, se pravi, da se točno ve, kaj bomo naredili, pol pa, ker seveda že nasprotnik tudi gleda nas, da pol nekaj spremenimo po parih tekmah in pol imaš različne opcije, kar lahko narediš, ampak pred tekmo vsi vemo, kaj bomo naredili. Pol gremo na proste strele, obramba, napad, koti, obramba, napad, avci, obramba, napad, imamo avt razdeljen od vsake pač od vsake strani igrišča, se pravi prva tretjina, druga tretjina, tretja tretjina in to dela ponovat 11 igralcev na eni strani, 11 igralcev na drugi strani in da vsak točen ve, kaj se v neki situaciji more zgoditi in nič ni tako, bom rekel, prepuščen na ključju. Ni situacija, ne telo nanosi, ali kaj? Vse na tekmi je, se stvari dogajajo, ker se nekaj zgodi hitro, pa hitro odigraš, ampak je pa una res mrtva žoga, je pa le pač prav trenere, da so le to, ne vem, koliko procentov te igre je mrtvih žog in so le velik del igre in če osvojiš te in če si boljši od nasprotnikov, te imaš že veliko večjo možnost, da zmagaš tekmo. Ja, še vedno je, na glavnih parametrov je še vedno osvojeni dueli. Ne? Tista ekipa, ki zmaguje v duelih, ponovadi zmaguje do tekme. Ne? To kaj, s to statistiko tudi kaj obremenjujejo? Trener je zelo tak statističen trener in imamo po vsaki tekmi duel igro in že točno tudi mi vemo, da takrat, ki je duel dober, imamo puščico na gor, smo zmagali, takrat, ko pa duel ni dober, pa ponovat rdeč kaže in tista tekmo smo ponovat zgubili. In ja, potem imamo razne statistične podatke, kolikrat smo žogo, se pravi, prodarali nasprotnika, koliko igralcev si s to žogo izigral v bistvu in vsak igralc zase ima pač te parametre, da vsak igralc vidi zase, kot naprimer jaz, ko dam pas iz sredine na napadalca in iz tega iz igre vržem, ne vem, celo njihovo vezno linijo, se pravi 4-5 igralcev in se pol teme številke seštevajo in pol ima vsak na konc neko številko in neko povprečje in ko proba to dosežti in to je že, se meni zdi včasih malo preveč, ampak ja. Zdaj potem v bistvu itak trener gre verjetno v trening pa skozi neke igralne oblike, ki jih ima, ki so vam verjetno nosilne, ne, poskuša noter skrit, tako kot je psihologa, veš, naloge za doma, ne, da boš ti čim več, kaj te ene stvari potem na tekmi ponovil, ampak. Igramo neko igro in pol vedno na analizi, a vidiš, to smo pa na treningu zato delali, da se je pol točen ta situacija, a vidite, zakaj je tako obliko igro igramo, ali pa ja, ker vse to, ko si zdaj rekel, ne, ker na koncu verjetno ti tudi, če veš čas igraš z branilci nazaj, ne, ti verjetno tudi reče bolje na oni strani. Ne, sem zelo vesel, da igramo tak nogomet, da je zelo tak atraktiven, da trener ne podpira, ne prečnih podaj, ne podaj nazaj. Mogoče s tem zgubiš malo na procentu, pač te sigurnih podaj. Ja, ampak tudi jaz mislim, da ta podatek je tako, ok, jaz si lahko podajam z zadnjo linijo, pa bom vse pase zadeval, ampak kdo bo pa gol dal, pa naprej podal, je pa nekaj čist drugega. Kako imate pa video analiz treningov tudi kaj? Ja, treningi se tako pojavijo na video analizah, če je res nekaj tako. Zelo pomembno. Da se treba
pogovoriti o tem, oziroma da je treba nekaj stvari razložiti. In ponovadi je tako ali tako pressing, ker se pressing več ali manj dela in se ponovadi začne s napadalci in ponovadi je treba njim razlagati, koliko je treba zadnjo linijo napast. Koliko pa napadalci pol umirajo tam pri vas? Zelo. Zelo velik. Pač naša obramba se začne z njimi in če oni ne bojo dobro delali, pol bomo vsi slabo izpadali in na koncu verjetno tekmo zgubili. Ok, mi dva smo v podaljšku noter že, no, tako da ene, tri take te bom še vprašal stvari, ki me zanimajo. Zanima me zdaj, 27 let, koliko sem rekel, ne, ponovadi je zdaj prime time, tvoj prihaja, to glede na to, kam zdaj prihaja, tudi igravci 37, 38, 39 leto, ne. Se pravi, imaš 10 let, rečemo, pred sabo, ki so ti lahše čisto ne, vrhunske. Ne. Ti, kaj razmišljaš še, kje še lahko dodaš pri sebi za to, da bi, rečemo, še naredil enkrat preskok, prva Bundesliga, nemška, Premier liga, španska liga, ne vem, kam te bolj vleče, no, tudi ne. Kamerko je sam, da je petica. Vedno, oziroma vedno, še vedno imam cilj, iti nekam više, ker vem, da sem to zmožen in to tudi, kako si rekel, pač z dneva v dan probam biti boljši, vedno probam tiste stvari, ki niso dobre popraviti in jaz zdaj težko reči, kaj dobesedno delaš, ampak probam, da so vse stvari, da so od prehrane do fitnessa, do, naprimer, imamo tukaj v Gradcu, spoh ne vem, kako se reče, je kakor dvorana, k žoge, se prav, strela z vsak strani. Ne vem, kako se reče. A to je klubska zadeva, ali kaj? Ni klubska zadeva, ampak je par kilometrov tukaj strani in ima klub možnost, da kadarkoli greš lahko tja, greš tja in je res, delaš na tehniki, delaš na pač 360 pogledov, da žogo dobiš z ene strani, pa igralci tečejo z vseh strani in moraš ti svojega igralca zadeti in je res dober delati s takimi napravami in je te nekako ti zbudiš nekaj v glavi, ker je pač, kako smo rekli, glava je, mislim, da je včasih bolj pomembna, kakor pa kakršnekoli druge stvari. In, jaz sem igralec, ki sem težko zadovoljen sam sabo in verjetno se je to tudi odprepalalo že od začetka, kako smo govorili od očeta, da nikoli, ampak težko sem sam zadovoljen sam sabo in vedno probam najdati nove stvari, ki me bojo izboljšale, vedno probam sebe nadgraditi in to bom po moje delu še cel življenje tudi po nogometu. A si kaj razmišljal, kje bi še lahko glavo še bolj zbudil? Še bolj. Težko. Kje bi lahko še bolj zbudil glavo, ampak kakor pravim, da vse te stvari, kako smo rekli prej, bojo se na koncu skupaj nabrala in bojo dosegle nek skupak, nekaj, ki mi bo, jaz sem definitivno prepričan, pomagala in ali je to od raznih videoanaliz s trenerjem, ali je to od raznih individualnih treningov, to bo vse prišlo skupaj in bo na koncu naredil nek skupak napredka. Kjera liga te najbolj zanima? Kjera liga? Ja. Je angliška. Zaradi, da bi tja se vrnil? Bi se vrnil, z veseljem. Zaradi tega bita ljudi, navijača? Zaradi vsega. Ne vem, kolikor sem imel težak čas v Angliji, ko pogledam nazaj, zdaj sem imel lep čas in sem živel tam, ko sem igral in so bili težki trenutki, ampak so bili tudi zelo lepi trenutki. Zdaj, če gledaš iz te karijere svoje, ne, kaj bi ti danes rekel enemu mlademu igralcu, kaj bi želel iti po eni taki podobni poti, kot je šel Ja, da Jon? Nikoli ne obupati.
Jaz nisem bil, ko sem bil mlajši, nikoli nisem bil najhitrejši, nikoli nisem bil najbolj žogo sposoben, nikoli nisem bil najmočnejši v ekipi, ampak sem vedno garal za to in vedno sem delal za to in zato bi rekel vsem tistim, ki imajo mogoče malo kančka dvoma, da ne smejo obupati, če le imajo radi nogomet in radi igrajo in če res z vsem srcem igrajo ta šport, pa ne nadaljujejo, ker če imaš ti nekaj rad, pa če delaš z veseljem, bo tudi vsako garanje poplačeno na koncu. Če je staršem, boš pa rekel, boš pa svetoval, ne bojo nikoli zadovoljni svojim otrokom. Ja, točno tako. Pa čim več trenirati z njim, kaj? Ne. Težko je reči, ampak za starši, kaj bi jim predlagal, ampak sam nisem starš in mi je malo drugače to, ampak če sin, hčerka, karkol ima neko stvar rada, probajo ne ustvarjati nekega pritiska na njo, ampak pustiti, da v tem uživa in če bo užival, oziroma uživala, bo tudi na koncu nekaj z tega se rodilo. E, smo kaj pozabili? No, verjetno, verjetno sva. Ja, se, jaz sem omeže 16-krat skočil na eno, pa na drugo stran, pa se vrnil nazaj, pa tako. Ja, se me, v bistvu me še dosti zanima in glede Avstrijske lige in vsega. Zanimiv mi je predvsem ta razvoj Avstrijske lige, ki ga verjetno ti zelo dober odznotraj vidiš. Verjetno je pa tudi zanimivo, ko se srečuješ z drugimi Slovenci, ki igrajo odkole, kako pa to zgleda, ko se Salzburgom pa Šeško tomu darta. Ja. Mislim, glede na to, to smo trečne, glede na to, da si tule zelo tako miren, tako skoliran, pa to na terenu vedno znaš dobro udariti, pa je čvrsto dojel, ne? Takole, tako sem lahko miren, ampak na terenu pa se mi zdi, da nisem miren in včasih mogoče celo malo preveč ne miren, ampak vse za nekaj dobro. Pa kak zgleda, ko se rečemo z Benjem, sve srečata? Ja, no vem, vedno je neka mogoče porobeh dodatna motivacija, vedno ne vem, vedno se hočeš dokazati, vedno hočeš, da tvoja ekipa zmaga. Vedno je drugačna tekma, kakor pa če bi zdaj igral proti Salzburgu brez Šeškota. Vedno je neki drugačen. In spoh, jaz pa on se doskrat na terenu srečava in je nekaj posebnega igrati proti svojim. Sta se že skregala tudi daj sred igrišča. Ne, to pa še ne. pa pol po tekmi, da se pomiriš lahko. To še pa ni bilo. To pa še ni bilo. Okay. Bomo zdaj še 4 tekme do konca, pa bomo pa videli. Bomo videli, ja. Se bo kregal. Imate zanimivo sezono, imate letos. No, jaz upam, da se vam izide dobro, no, da dvigne še drugo kanto. Da bo pol tudi kar direkt Liga prvako, ne? Ja. Če ne pa čez kvalifikacije. Pajmo. Ja. Ej, ful ti hvala, da si bil moj gost. Upam, da ti je dosti hiter minil. Zelo hiter je minil. Da ni bilo pretežko za sprašovati. No. Minil je zelo hiter, tako da sem že presenečen, da kaj si rekel, da smo že v podaljšku. Ja, tako da, lej, 1:45 sma odigrala. Mislim, da je zlati gol bil zabitek. Da. Smo zmagali. Še enkrat hvala ti, upam, da ti je bilo zanimiv, pa da te še kdaj lahko povabimo odkole. Ja, hvala vam, ste prišli. Vsi ostali pa spremljajte nas, tako kot smo rekli na začetku, sledite, klikite, delite, s tem nam trenutno najbolj pomagate. Se pa ponovno kmalo vidimo. Lepo zdrav, pa adio.